Kaj vas je pomlad malo zdesetkala ali kaj? Imate kolokvi? Iz česa pa je kolokvi? OS, kaj je to? Operacijski sistemi? Ok, pa bomo pa tudi mi danes omenjali operacijske sisteme. Dobro. Današnja tema je nekaj, kar bi lahko imenovali specifikacija in implementacija. Do zdaj smo se nekako ukvarjali s tem, kakšni so koncepti v programskem jeziku, kot bi rekel, jaz, ko programiramo v malem. A ne? Kot pri dokazovanju pravilnosti smo se ukvarjali s tem, kako se za 10 vrstic kode dokaže, da pravilno delajo. Izpeljevali smo tipe, zadnjič smo gledali, kako se recimo izpelje polimorfni tip v Camlu in smo tudi delali z majhnimi koščki kode, sprav to je nekako programiranje na mikronivoju. Seveda pa v ta večjih, kadar stvari resno delate, to ni ta glavni problem. Ta glavni problem je organizacija kode v večje kose, kadar imate po 100 tisoč, po milijon vrstic kode, takrat se pojavljajo čist druge zahteve in drugi izzivi, kot pa kako programer naprogramira eno forzanko. No in danes si bomo pogledali, kaj znamo o tem povedati, nekako tako high level, in kako se potem to, kar bomo povedali, odraža v programskih jezikih, s tem, da bomo večinoma gledali dva programska jezika, in sicer Javo, v kateri že nekaj malega veste verjetno, ne? Pa v Camel za primer Javo. Zdaj, ta prva stvar, ki jo je treba povedati, o kateri mislim, da smo tudi že govorili, ne? Je kaj je to specifikacija pa implementacija. To smo že razlagali, ko smo delali pravilnost programov, smo rekli, specifikacija je zahteva, a ne? Ali pa opis naloge. To je zahteva ali želja ali neke vrste opis, kaj želimo. A ne? Implementacija to je pa izdelek, nekaj, kar smo dejansko naredili. In lahko se zmeri vprašamo, če dva taka skupaj pašeta, se pravi, če jaz vzamem neko specifikacijo S, pa neko implementacijo I, se lahko vprašam, ali S, reče se, zadošča, ali ustreza. Okrog sem obrnil, I. Naredili ste nek izdelek in zdaj vas zanima, a je to to, kar je bilo treba narediti. Ali implementacija zadošča ali ustreza specifikaciji S. Tipi v programskem jeziku so neke vrste specifikacija. Če vam jaz rečem, aha, povejte mi eno funkcijo, ki gre iz alfa puščica beta puščica list alfa puščica list beta, sem s tem nekaj povedal, kaj bi rad. Rad bi funkcijo, ki sprejme take argumente, pa vrača take rezultate. Ampak nisem pa povedal, kaj naj bi funkcija delala. Če rečem, dajte mi eno funkcijo iz list alfa v list alfa, pa če se lahko zmislite veliko različnih stvari. Tako da to je zelo ohlapna specifikacija. Ta prava specifikacija je dosti bolj natančna, kaj naj bi vaš software počel. To seveda, ne, kar tukaj zdaj beremo, ni pravzaprav niti ni omejeno na programsko opremo. Recimo v gradbeništvu, ne, je isto, ne, imajo specifikacijo pa implementacijo. Arhitekt pa projektant naredita specifikacijo, ne, arhitekt jo nariše s svinčnikom, projektant mora pol zračunati, koliko železa rabijo, kaj, ne, in pol pridejo gradbeniki in na koncu ugotavljajo, če so zadevo tako naredili, koliko je bilo treba. In je ista zgodba se ponavlja kot pri razvoju programske opreme. Kako se zdaj to dela? Zdaj, specifikacijo je zelo odvisno od tega, s kje pride, ne, kako jo boste dobili. Če vi delate software za neko stranko, ki
je lahko zelo zahtevana, ne, bo to cel proces, bo to zelo zahteven proces, da naredite specifikacijo, kjer se bo treba pogovarjati z ljudmi, ki ne vejo niti sami, kaj bi radi, pa pol boste nekaj naredili, pa bodo čist nesrečni, ker ste jim delovne procese spremenili zraven, vam se pa zdi, koliko so oni neumni, ker ste itak vse zoptimizirali, pa naj bodo srečni, da vas imajo. Ne. Tako, pač tak, zahteven socialni proces je to. Ne. In tukaj, ne vem, pač o tem ne bomo nič veliko razpravljali, mi se bomo posvetili temu tehničnemu delu, ki pride zadi za tem. Kaj za tem, ko enkrat, vsaj približno veste, kaj bi naj sploh imeli. V programskem jeziku bi se želeli, da imamo neke enote, ne? Implementacija nečesa ne bi bila, verjetno si predstavljamo, dober je, da so take enote, ki jih lahko skupaj zlagamo, se pravi, tukaj se nam kaže zdaj še to, da verjetno izdelka ne naredimo celega naenkrat, ampak da je sestavljen iz knjižnic, ki so jih drugi ljudje napisali, pa pol je vprašanje, kakšnim specifikacijam tiste knjižnice ustrezajo, pa kako boste to vi skupaj izložili, pa kako boste svoje lastne software razdelili na ustrezne enote, to bo vprašanje, kako te enote opišemo, kaj je vnotr v njih, zato da vemo, kaj skupaj paše, pa kaj naj bi se dogajalo. To so vse vprašanja, s kateri, ki nas zanimajo danes, se pravi, kako se to dela, kako se to kaže v programskem jeziku. Pa, seveda, ker ne morem iz svoje kože, preden bomo karkoli povedali o programskih jezikih, se bomo šli malo algebre. Ja? In sicer v algebri imamo nekaj, kar se imenuje signature in teorije. Pa se dajmo spomenuti. A vam je kdo povedal, kaj je grupa pri kakšnem predmetu? Ja, nekaj, ki imate. Okay. Se pravi, ko vam pove nekdo tako definicijo, kaj je grupa, ali pa kaj je vektorski prostor, ali pa kaj je graf, kaj vam pravzaprav pove? Opiše vam neke vrste matematično strukturo, a ne, in reče, kaj je grupa. Grupa je, kaj pa imamo podano pri grupi? Podano imamo eno množico, G, pa imamo pa en element, E, iz grupe G, ki se mu reče neutralni element, ali pa enota. Pa poda se neko operacijo, dvojiško operacijo, ki gre iz G krat G v G, ki rečemo množenje ali pa kaj takega, damo ji neko ime. Potem imamo pa še eno operacijo, in sicer recimo rečemo i, ki gre iz g v g, te pa ponavadi rečemo inverz. Ampak to zdaj še ni konec definicije grupe. Ne? Grupa mora še zadoščati nekaj maksiomoma, se jih kaj spomenimo, kakšni maksioma mora zadoščati. Kaj veste, en aksiom je, da je množenje asociativno, ne? M od x, m od y. Zdaj na čuden način pišem množenje v grupi, upam, da boste preživeli. Ne? Ker običajno se množenje piše s pikico, ne? Pa to se piše z minus 1, pa pol tak aksiom napišete tako. X krat y krat z je x krat y krat z. Se pravi, imamo aksiome. Prvi aksiom je, da je seštevanje, da je operacija množenja asociativna, potem imamo enoto, da če množimo z em, se nič ne zgodi. In to z kjere koli strani, z leve in z desne. In tudi, da če množimo x z njegovim inverzom, da dobimo enoto in to lahko naredimo z leve ali z desne strani, mora delovati. Niti ni pomembno, kaj so ti aksiomi, ta trenutek. Edino, kar je pomembno ta trenutek, je, da ugotovite, da imamo dva dela. In sicer imamo prvi del, kjer smo sam povedali, kaj imamo, pa nismo govorili, kakšnim
zakonom zadošča. Rekli smo, aha, zato da dobimo grupo, rabimo eno množico, pa en element, pa eno dvojiško operacijo, pa eno eniško operacijo. Temu se reče signatura. Signatura pove, kaj so sestavni deli. Sestavni deli. Potem tole, temu, skupaj s tem, to so pa pač aksiomi, a ne? Se piše aksiomi. To so pa dodaten opis, kaj naj bi te sestavni deli sploh počeli. A ne? Kakšne lastnosti morajo imeti, se pravi, kakšne lastnosti teh sestavnih delov. Skupaj, obema skupaj, se pa reče teorija, matematična teorija, je signatura plus aksiomi. In primerov tega je velik, ne sem grupa. Dajmo povedati še kakšne druge primere. Recimo, še en tak primer bi bil, kjer je narobe? Ja, ta. Aha, tle bi moral biti x, ne? Hvala. Takole. Še kaj? Okay. Torej, en tak primer, recimo, dajmo povedati še en primer. Recimo, en primer bi bil geometrija. Ja? Evklidska geometrija. Recimo, rečeš, se pravi, taka, v ravnini. Ta bi bil kompliciran. Kaj bi bila signatura? Kaj so sestavni deli, kaj so osnovni pojmi v geometriji? Točke pa premice. Kaj pa, pa še kaj? Ja, seveda, še kakšne operacije so. Kaj pa lahko delate z njimi? Se pravi, pa so pa operacije, kakor da potegnemo premico skozi dve točki. Premica od točka 1, točka 2. Ali pa sečišča lahko delamo. Sečišče med dvema premicama P1 pa P2. Pa pač neke operacije so, to je bila signatura, vse tisto, kar lahko dejansko počnemo, ne, se pravi, osnovne konstrukcije s šestilom pa z ravnilom, da lahko potegnemo črto, da lahko narišemo krožnico, tisto, kar so osnovni koraki, ki jih lahko delamo, potem pa aksiomi so pa tisti, ki pač Evklidovi aksiomi, a ne. To so pa Evklidovi aksiomi za geometrijo. Kakršni že kol so. Dobar, tega zdaj ne bi dol pisali. Sam hočem pokazati, da to je zelo pogosto se to takole napiše. Ne? Potem pa recimo še ena taka, še en tak primer je recimo usmerjeni graf. Kaj je usmerjeni graf? Usmerjeni graf je, kaj imate neka vozlišča, neko množico vozlišč, pa imate pa povezave, pa lahko jih je tudi več med dvema. Tako, to je usmerjeni graf. Kaj bi bila zdaj tukaj signatura? Signatura je, da imamo dve množici, ponavadi se reče V, se pravi, to je ena množica, in elemente tega imenujemo vozlišča, se pravi, množica vozlišč, pa imamo še eno množico E, vertex pa edge, ne? Še eno množico imamo, to so povezave, pol pa kaj imamo še? Ja, vsaka povezava je, ima začetek pa konec, se pravi, imamo še dve preslikavi, E, V, source pa target. E, V. Se pravi, ta pa da za vsako povezavo, da pove, kam je vpet. Kam je vpeta. A ne? To je, če je tole E, pol je tole tukaj source od E, to je pa target od E. Tako, ne? Kaj so pa aksiomi? Aksiomov pa ni. Nič ni treba povedati. Noben, pri razmerjenem grafu nič, v splošnem nič ne zahtevamo, da bi karkoli tacega
zahtevali. Ja? To je tudi primer signature. Okay. Zakaj se to razlagamo? Zato, ker pravzaprav isto idejo, isti ideji sledimo tutem, potem tudi v programiranju. In kot povemo, kaj so sestavni deli neke implementacije, ne, recimo rečete, aha, imeli bomo podatkovno strukturo vrsta, pa osnovne operacije bodo, ok, mi imamo element, ki se mu reče prazna vrsta, pa imamo osnovne operacije, kot so dodaj element, vzemi element, a ne, poveste, kakšne so, kaj so sestavni deli, pa poveste tudi aksiome, recimo za vrsto bi povedal tako, a ne, da če, kaj, da če dam, če dam noter element x, če dam v prazno vrsto x, pol pa ven vzamem, bom dobil x. Pač neke aksiome, neka pravila, ki opisujejo, kaj naj bi zdaj ta vrsta počela, to je pravzaprav isto. Ne? Tako da podobni vzorci se bodo pojavljali in dejansko je ta analogija z matematiko ni kar tako za brez veze. Ne? In si lahko zapomnimo. Se pravi, to, kako podajamo matematične strukture, nekako podamo v dveh kosih. Podamo, kaj so sestavni deli, temu se reče signatura, pa kakšnim lastnostim morajo zahtevati, temu se reče pa aksiomi. Zdaj, dobro bi bilo, idealno bi bilo, če bi lahko tudi kar tako opisovali v programiranju kose, zato ker potem imamo kakšno šanso, da recimo računalnik preveri, če smo prav naredili. Ne, če vi napišete specifikacijo na 500 straneh v angleščini, pol to je tako, ne, bo koristil, ne, ampak je 500 strani v angleščini, to bo mogel nekdo prebrati. Bi bilo boljš, če bi bilo to napisano tako, da lahko računalnik preveri. Dobro, tukaj imamo zdaj, sam, da gremo tlele pogledati, da nisem kaj pozabil povedati, okay, imamo zapiske, okay. Ja, no in zdaj temu, kako zdaj to delamo, dajmo se zdaj specifikacijam najprej posvetili, kako opišemo specifikacijo v programskem jeziku je takole. Običajno sledi istemu vzorcu s tem, da signaturo se ponavadi napiše dejansko. Programski jeziki tipično, ne vsi, ampak omogočajo, da dol zapišete signaturo. Medtem ko aksiomov pa v splošnem ne morete napisati dol. To pa zato, ker programski jeziki ponavadi imate algoritme, ki preverijo, ali je nekaj signaturi zadoščeno. Pri aksiomih je pa težava v tem, da jaz lahko napišem toliko komplicirane aksiome, da bom z njimi zapisal dol matematično nerešljive probleme in ni algoritma, s katerimi bi to preveril. Jaz lahko z aksiomi naprimer opišem delovanje Turingovih strojev in pol napišem, da se mora Turingov stroj ustaviti. In to potem, če bi znali z algoritmom preverjati, ali se dan kos kode zadošča tem aksiomom, bi bilo to tako, kot da ste naredili Halting Oracle, ki pa ne obstaja. Ne? Tako da, aksiomi so v splošnem prekomplicirani, da bi jih kar tako dol pisali. Da se jih v nekaterih programskih jezikih, ampak potem morate vi prevajalniku pomagati. Morate vi pol dokazovati sami, da je tem aksiomom zadoščeno. In to je velik dodatnega dela, ker si predstavljate, da to potem pelje v take vrste dokazovanje, kot smo ga delali na začetku, ko smo dokazovali pravilnost programov. Tako da, še enkrat, programski jezik ponavadi vsebuje kakšno obliko signature, medtem ko aksiomi so pa ponavadi bolj v komentarjih. Ko nekdo napiše, recimo, ko vam pove kako bo koda delala, je ponavadi so komentarji v angleščini neformalni opis tega, kar naj bi ta koda počela. V programiranju se reče temu, se pravi, kako se zdaj, dajmo zdaj pogledati, kako se zdaj to izraža v programiranju, v programskih jezikih. Se pravi, specifikacije. Temu se reče pogosto interface ali umestnik. Beseda, ki se uporablja, je umestnik. Po angleško je to interface. Ja. In recimo ta beseda se pojavlja v
kratici API. Kaj je API? Besedo API uporabljajo vsi živi ljudje, tudi taki, ki so se sami naučili hekirati JavaScript, zato da lahko svoj web page postavijo, da se vse bliska, pa rečejo, uporabljam API. Ne uporabljaš API, uporabljaš knjižnico. API pa pomeni Application Programming Interface. Beseda interface se uporablja. To je opis oziroma umestnik, ki opisuje, kako neko knjižnico ali pa neko neko softversko enoto uporabljate, kako se do nje pride, kaj lahko z njo delate. In ljudje v praksi pogosto rečejo API, pa mislijo v resnici knjižnico, ampak API je samo opis knjižnice, formalno gledano, in to je interface. Tako da, to je to zdaj, kar o čemer razmišljamo. Zdaj tukaj uporabnost umestnika, kot vidite, ne, uporabnost umestnika je vsaj dvojna teh interfejsov. Eno je še zmeri, da je to specifikacija. Kadar reče nekdo specifikacija, to pomeni za njega opis zahtev. Ampak po drugi strani, kaj pa je API? API vam tudi pove, kako nekaj uporabljate. A ne? V tem primeru je pa to, res ta beseda, umestnik pride bolj do izraza. To, lahko je pa to tudi opis uporabe. Se pravi, tipično, kako uporabimo neko knjižnico, na primer. Nekdo je naprogramiral knjižnico za, ne vem kaj, za 3D grafiko in zdaj, kako boste vi ugotovili, kako se tisto njegova knjižnica uporablja. Ja, nekje je ena dokumentacija, ki gor piše API. To je v angleščini napisan opis aksiomov, ne, kaj ta knjižnica dela. Hkrati bo pa v programskem jeziku tudi nekje pisal neki, ki bo malo bolj natančno za kompajler napisan, kaj so sestavni deli take knjižnice. Pa gremo pogledati, kako zdaj to v praksi deluje. Ampak, kar je pomembno v tem trenutku je, da smo ugotovili, da imamo dve taki glavni uporabi za umestnike oziroma specifikacije oziroma interfejse. Eno je, da poveste, kaj bi radi, drugo pa je, če je že narejen izdelek, poveste, kaj je not v izdelku. Pogledate specifikacijo, ker vi si ne želite kopati, kaj bi pa bilo, če bi nekdo napisal programersko knjižnico za 3D grafiko, pa ne bi povedal nobenega umestnika. A bi lahko vi to kodo uporabljali? Ja, lahko bi jo uporabljali, ampak bi mogli najprej vso izvorno kodo prebrati, da bi razumeli, kaj je not. In to je preveč dela iz tema, ne? In to ne bo dobro. V resnici že želite postavljati take barijere med programskimi enotami in povezava med barijerami je umestnik, ne? Kot beseda pove. Dobro, da ne bomo sam toliko filozofirali, kako se zdaj to naredi v raznih programskih jezikih. Pa bomo najprej za nalašč delali butaste primere, ki jih noben nikoli v praksi ne bi naredil. In sicer bomo pisali umestnike za grupo, pa za grafe v Javi. Zato da vidite, da to res je ista ideja. Aksiomo pa ne bomo mogli napisati. Z aksiome bi mogli imeti pa kakšen drug programski jezik, ki ga zdaj tukaj na tem mestu ne bomo delali. Poglejmo. Kaj je v Javi umestnik? V Javi je umestnik interfejs. A ste kaj omenjali interfejse do zdaj? A pa ste jih ful razložili, kaj delajo? Ali tako bolj z osmozo? Tako bolj z osmozo. No, danes se bomo spraševali čist natančno, kaj je zdaj point teh interfejsov. Interfejs ni koda, ki bi karkoli delala. A ne? Koda, ki nekaj dela, je implementacija. To pomeni, da je nekdo že napisal kodo. Interfejs je samo opis, kakšno kodo želimo imeti, oziroma kakšna koda je na voljo, nekaj od tega. Če je že napisana, potem je to API. Ja? Maš roko gor? Ja? Ok, se pravi, zmeri bo tako, v programiranju bo zmeri tako, da imaš nek osnovni koncept, ki ugotoviš, za njega ugotoviš, da je koristen, to daš v programski jezik,
potem se ga bo pa tipično nadgrajevalo, zato da bo bolj uporaben. Če boš ti opazil neke pogoste vzorce, kako programerji nekaj delajo, jim boš seveda pomagal. Se pravi, v interfejsu v Javi lahko, imaš popolnoma prav, v interfejsu lahko v Javi tudi kodo noter pišeš. A ne? Kaj bo učinek tega? Tako metodo, ki si napisal, se pravi, najprej, kaj sploh je interfejs, dajmo najprej to ponoviti. V interfejs se noter napiše, kakšne metode hočemo imeti, se pravi, v osnovi ne implementiramo metod, ampak sam napišemo, kjere hočemo imeti. Recimo za grupo bi to tako zgledali. Kaj je grupa? Grupa je definirana na neki, zdaj ne bo več množica G, ampak bo nek tip G, poljuben tip G, to je generik, temu se bomo še posvetili, ja? To pomeni, da ta G je tukaj poljuben, potem pa imamo kake metode, ja, dej mi enoto, zmnoži, pa invers. Zdaj, ti imaš zgori, imaš komentar, da bi recimo mogoče lahko tukaj še kaj implementirali, recimo tipičen primer bi bil, se lahko pokažem, da bom povedal, kaj pravzaprav bil tvoj point, če te pravilno razumem. To je tle nekje. A ja, ne, sem si zato, Visual Studio Code sem si inštaliral package za Java, da vidimo, koliko dobro dela. Op. Kje je bila grupa? Group.java. Graf. Group. Evo. Get the Java Development Kit. A ga nisem še. No. Ne, ok, hvala. Takole. Se pravi, zdaj lahko bi se vprašal, sorry, something went wrong. Aha, jaz tukaj nimam Jave, zdaj bom na suho pisal kodo. Ampak poanta je, da bi tle recimo lahko nekdo naredil, ne vem, square, a ne? Pa bi rekel, aha, da se kvadrirati elemente. Se pravi, element lahko sam ga sabo pomnožim. In pa je vprašanje, lahko bi sam rekel, da se da to, lahko bi rekel, aha, da se jih kvadrirati, lahko bi pa tudi rekel, ej, v resnici, je to kar, kaj, x pika, malo čuden napisan tole, tukaj bi mogel biti po moje sam en g od x, ne? Self pa other, ne? Tako, ne? Pa tukaj pa inverse, ker je to objektno programiranje, bi mogli biti verjetno tako, ali bi mogel imeti pa tle public static. Ne? Tako da, v resnici je to malo čuden, dajmo tako napisati. Ta je static, tako bo bolj prav. In potem bi tlele rekel multiply x. X pomnož samim sabo, ne? Naprimer. Ne? To si hotel povedati, da se da to napisati. Ja. Zdaj, ja, kaj je zdaj poanta tega? Poanta tega je, da vidiš, da včasih, če ti jaz povem neko če ti povem malo signature, znaš ti takoj ven iz tega novo kodo izpelati. Se pravi, tako kot v grupi. Če ti v grupi povem, kje je bilo to, če ti jaz v grupi povem, da se da množiti, a ne, pol ti lahko takoj definiraš operacijo kvadriranje. X je x krat x. In seveda, ne, to je potem lahko za programerja koristno, ker pač vemo, aha, če se ne bo nekako drugač implementirali kvadriranja, se ga bo pa takole. In to je seveda koristno, to pa, ampak iz matematičnega stališča je to že neka nadgradnja signature, čista signatura bi imela pa samo opis funkcij. Dobro, kaj sem zdaj tukaj naredil, nekam drugam sem šel. Kakšno vprašanje v zvezi s tem? Se pravi, osnovna ideja interfejca je, da se sam napiše, kjere metode morajo biti. Lahko, da se da še kaj drugega delati, pa se da še kaj napisati, ampak v osnovi, kjere metode morajo biti. To je signatura. Kako bi izgledala pa signatura za usmerjeni graf? Za usmerjeni graf bi pa pisali, da imamo pa dva tipa, v pa e, vertices pa edges, in potem imamo dve metodi, source pa target, ki, to je spet mogoče malo sumljivo napisan, ker to ne bi bile objektne metode, to bi mogel biti v resnici, ja, zdaj se ne da drugo, vem, tukaj je zanimivo vprašanje, kako se sploh to napiše, ki je treba v resnici verjetno malo drugače implementirati, ker zdaj imamo čuden pomešane objektne metode. To sam kaže, da jaz ne znam objektno programirati, kjer rečemo, aha, iz dane povezave lahko z src dobimo ven vozlišče. Ja, to je po moje narobe, ne. Se pravi, dajmo to prav napisati. Prav bi bilo takole, ne, v Javi, zares, to
Prva možnost bi bila, da bi tukaj pisali static, ampak to je neumnost, ker potem to pomeni, da ignoriram javo. Java hoče, da so stvari objektno pravilno implementirane. Če... Ja, tako da napišeš, kjer generik imaš. Se da. Misliš, da se ne da? Jaz mislim, da se da. Zakaj pa ne? Ne, se ne bo. Kaj pa ne mara, če se ne mara? Ok, se pravi, očitno je, da ne znam programirati. Zdaj pa, povemo, a znate predlagati boljšo rešitev tukaj? Bolje bi bilo, da v resnici napišemo dva interfejsa, verjetno. Ne? Eden je, kaj je to Edge? Ne? Verjetno tako. Povemo, kaj je Edge, pa rečemo, Edge mora imeti metodo source, pa mora imeti metodo target. Nekaj tacga bi mogli napisati. Ne? Kaj je pa pol graf? Kaj je pa graf? Graf bo pa sestavljen iz V-ja, pa iz E-ja, pa verjetno kle extends edge od V, pa kaj tacga. Se da to tako pisati? Ne extends, implements, pardon. Implements, ja. Tako? A je treba kaj noter dati? Ne, ne. Če bi rekel, da je to končen graf, pa bi lahko dal, da mi se znam vzlišča, pa kaj tacga. Ampak če nič ne vemo, pa nič ne vemo. Tako čuden je malo, ne? Public interface, verjetno. Tako da, ni čist 100% na ta analogija, ne? Ideja je pa tu nekje smo, ne? Da se da ene kose opisati. Ne? In to je zdaj seveda vprašanje, kako pol s tem naprej delati. Dobro. Kaj pa v Okamlu? Zdaj, v Okamlu, seveda, ki so to matematike delali, ne, so zadevo naredili tako, da je bliže dejanskim signaturam, takim iz matematike, in sicer v Okamlu se pa tako reče, signaturi, namest interface se reče module type. Pa implementacija, ki bi bila v Javi razred, je pa kar module. In ljudske običaji zahtevajo, da module type pišete samimi velikimi črkami. Ne vem zakaj, ampak tak je ljudski običaj, tako da jaz mu sledim. In potem se tako napiše, reče se, imamo signaturo, sig, in tukaj noter naštejemo stvari, ki bi jih radi imeli. Rečemo, radi bi imeli en tip g, pa radi bi imeli eno vrednost mul, ki je funkcija iz g krat g v g, pa radi bi imeli eno funkcijo iz g v g, ki se je reče inf, pa radi bi imeli nek e, ki je element g-ja. Zdaj je pa direktno točno tako napisan, kot bi matematik si predstavljal, da bo signatura napisana. Aksiomov ni nikjer. Zakaj aksiomov ni nikjer? Zato, ker aksiomov ne morate preverjati algoritmično. Ne da se. Neizračunljiv problem je. Ne morate implementirati prevajalnika, ki bo to sam delal. Čeprav, če bi pa to lahko počel, bi bilo pa super, ker pa bi vi napisali ne samo signaturo, ampak bi opisali še, kaj koda mora delati. Programer bi pol kodo napisal, prevajalnik bi pa preveril, če je programer prav kodo napisal. To bi bilo super, super dobro. Pa bi imeli vsi software brez bugov. A ne? Ja, no, zdaj najprej pogledamo, zdaj, kaj gre narobe. Ne? Prvič, tega se ne da algoritmično delati. Ampak to ljudi ne bo ustavili, da ne bi poskušali. Še zmeri lahko naredite orodja, ki recimo mogoče velik primerov pa znajo preprostih primerov narediti. Da znajo pokriti recimo velik takih stvari, ki so mogoče lahke. Tako da to se dogaja. Ta druga težava je pa ta, da ker rečemo, aha, ne, bomo čist natančno opisali, kaj mora software delati, potem bomo preverili, da software res dela to, kar smo si mi zaželeli in potem je to in bomo živeli v nebesih. Tukaj je pa pomembno wish, ne? Be careful what you wish for. Ker to, kar ste napisali, to boste dobili. In boste imeli bage v specifikaciji. In to je pa resen problem. Ko napišete, kaj bi radi imeli, je to lahko zelo težek problem. Recimo, da vam nekdo reče, da napišete specifikacijo za Microsoft Word. Kaj bi radi imeli? Ja, ne vem, pač urevalnik besedila. Ok, kaj pa je to tako natančno povedano, z logičnimi aksiomi? Ja, to pa ni tako enostaven problem, ne? Vprašanje, če kdo sploh ve, kaj to je.
Medtem ko v kakšnih preprostih primerih se pa to da povedati. Recimo, da hočete napisati specifikacijo za ne vem, enoto, za procesorsko enoto za množenje 64-bitnih števil. Ja, to pa lahko poveste, kaj mora delati. Ne? Ja, množiti mora. Se pravi, lahko poveste, glede na matematično operacijo, množenje, kaj se mora tam not dogajati. Tako da včasih se specifikacije da povedati, včasih se jih ne da povedati, tako da ta svet je zelo zanimiv. Kako bi pa izgledala specifikacija za usmerjeni graf? Takole napišete še enkrat. Module type, jo poimenujete, pišete sig end, to pomeni, da tle not je zdaj neka signatura, in poveste sestavne kose. Imeli bomo en tip V, imeli bomo en tip E, imeli bomo funkcijo source, pa imeli bomo funkcijo target. To je pa zdaj prav. Gor v javi smo se pretvarjali, da je prav, tle je pa zares prav. To je prvi del, ki se mu reče specifikacija. Kakšno vprašanje na to temo? To je zdaj ideja, da se to piše. In če gremo zdaj, mogoče gremo lahko pogledati, kakšen primer tega. Recimo, če greste gledati OCaml dokumentacija, ljudje dejansko tako delajo, ne? Kje si dokumentacija? Manual, UCaml manual, no pa gremo tle, mislim, da tlele je nekje OCaml API, wow. Ok, in je, tukaj so zdaj standardne knjižnice od OCamla in recimo, če gremo eno od njih pogledati, kaj pa vem, list recimo, kaj je taka klasična, IKL list, piše module list, pa pa tukaj piše module list sig end. Zdaj, tukaj se vidi, da očitno niso imeli dizajnerja, ki bi jim povedal, kako je treba delati spletne strani, ker koliko od vas je v tem trenutku uganal, da dodatno dokumentacijo dobite tako, da kliknete na te dve pikici med sig pa end, ker je to link. Ok, imajo še malo probleme s tem, kako se spletne strani dela, ampak drugače se pa kar potrudili. In potem, če tukaj kliknete gor, dobite to isto. Ok, no, potem pa drugo vprašanje, zakaj se da gor klikam, če dobim to isto. Halo, ok, dober, whatever. No, dobro. No, in zdaj tukaj piše, kaj je kaj. In piše, imamo tip, in tako, kot si prej predlagal, da se da v javi tudi že kaj implementirati, se da opisati, kakšen tip je. V OCaml-u lahko že v signaturi predpišete, da ta tip je list in da zgleda tako. Ampak pol naprej so pa funkcije. Imate length, ki gre iz seznamov, se pravi, imeli bomo nek tip list, pol pa, ki mu rečemo lahko tudi t, list.t bo pol. Imamo tip list, pa imamo tako funkcijo, pa tako funkcijo. Pozor, ne, glejte, tle piše val, ne piše let, piše val. To je drugač kot let. Let pomeni, da bomo dejansko definirali funkcijo. Let, length je, la. Val pa sam pomeni, da si jo bomo zaželeli, da bi bila. Ja? Rečemo, tako funkcijo bi imeli. Pa ne povemo, kako se jo implementira. In dokumentacija zraven. Tole so pa aksiomi, napisani v angleščini. Ja? To so aksiomi, napisani v angleščini. Za vsako funkcijo posebej. Lahko bi bili tudi kakšni aksiomi, ki več funkcij med sabo kombinirajo. Ja? In to je implementacija in to dejansko je zgeneriran iz nekega .sig fajla, ki bi ga lahko šli tudi pogledati, kako zgleda. In ljudje tako pišejo API-je. In v javi tudi tako pišejo API-je. Ne, Java documentation, Java, kaj hoče imeti, standard. Aj, tle, a se bo tle kaj videl? Ja, tle se bo videl. Tukaj v javi je pa zadeva tako, malo drugače bo organizirana, ampak imamo razrede. Razredi so, koliko je tega, dajmo kaj normalnega najdeti. A se da tle kaj normalnega najdeti. Zdaj vidite razliko med resnim programskim jezikom pa programskim jezikom, ki ga delajo na eni tam na eni univerzi. Ne. Oni imajo toliko. Ne. Te so pa čist zmešani. Ne. Teli imajo pa toliko, da je že kar težko scrollati. Ok, event queue, klik. No, in zdaj tukaj boste imeli hkrati dokumentacijo, tukaj je zdaj pomešano. Tukaj je pomešana skupaj dokumentacija za implementacije in specifikacije. Kadar je klas, to pomeni, da so noter ta prave definicije, to je implementacija. Kadar je interface, je pa specifikacija.
da vidimo, kaj kle piše, kje se zdaj kaj vid. Ok, kle so metode napisane, kje se zdaj vid, a je to razred, a je to interface, tle piše, klas. Ja? In kje se pa da napisati kakšen, dajmo kakšne, ifg, ih, verjetno bi lahko srč uporabil. I, joj. Ja, kakšen ga bi našel, ne? Vse ga bi... No, povejte mi en interfejs. List. Abstract list. Ta se sliši še bolj interfejsi, kot pa navaden list. Ja, pravite, da tudi ta prav list obstaja. Ja, problem je tem, ki jih je 1700. No, v glavnem, ampak kar, ta je, aha, ta je klas, ta je abstract klas. Kje ga imaš? All implemented interfaces. Aha, tle, evo ga, tle, ja? Se pravi, vi pravite, da je to interfejs. No, pa pogledamo, če je interfejs. Je, ne? Se pravi, to je, opisuje, kakšnemu, kakšne vrste struktura je to seznam. Kaj pa moramo imeti za to, da imamo seznam? Pa je zdaj tukaj spodaj napisan, kaj vse, ok, najprej je tle full axioma v angleščini, ja? Potem je pa tukaj signatura dejanska. Zato, da je neka reč seznam, mora imeti tako metodo, pa tako metodo, pa tako metodo, pa tako metodo, pa tako naprej. Ne? Vse te metode mora imeti. Če primerjamo to z seznamom v... Je podoben, ne? Podoben je, ne? Cirka tukaj nekje smo, s tem, da to so funkcijski seznami, ki se ne spreminjajo, oni tam se pa lahko spreminjajo. Tukaj nimate add, tukaj imate cons, takle cons, imate, ki da nov seznam ven iz sebe, ne, konstruktor. Tukaj imate pa verjetno nekje eno metodo, ki doda element, kam, na konc, evo ga, add, ki ga doda, kam pa, na konc. Zakaj pa vrača boolean ta hudič? Return, true, super, vrne true, a ni to pozitivno? Aha, aha, kako pa to tle piše? Aha, no ja, tukaj pa vidite zdaj, kako se zgodi real life. Ne? Real life verjavi je, da hočejo biti nazaj kompatibilni s prejšnjimi verzijami knjižnic pa jezika in potem se zgodi najprej zgledat kot renesansa in so vsi ful, kot bo v 90-ih letih, a ful je dober, ne? Osvobojili smo um. Ne? Zdaj, je Java je že šla čez barok, pa čez rokoko je tudi že šla, kaj zvem, kje je zdaj. Zdaj je bolj nekje tam na konc 19. stoletja, tako kot da bi Wagnerja poslušali, če programirate v Javi, ne? Tako je malo difficult. Ne? Ok, ja, to so zdaj interfejsi. Zdaj lahko naredimo odmor, pa gremo pa gledati, kako je pa z implementacijami. Dobro, govorili smo o specifikacijah, pa imamo pa še implementacije seveda, kaj je pa treba dejansko kodo tudi narediti. Kako se pa to dela? A, od zdaj naprej imate v Javi dva možna odgovora, ko vprašam, kako se nekaj v Javi naredi. Prvi možen odgovor je z objekti in razredi, to drugi je pa z umestniki. Ja? Pa skor nikoli ta ni ta prav, skor zmerjate prav z objekti in razredi. Poglejmo zdaj, kako je z implementacijami. Aha, mogoče se lahko vprašamo še kakšnih tretjih programskih jezikih, a imajo specifikacije. Python. V Pythonu ne morate sam svojih želja povedati, saj ne na kakšen enostaven način, čeprav verjetno je tudi kdo kaj noter dodal na to temo, ampak Python tako natively nima nobenih, ima samo implementacijo. Kaj pa recimo C ali pa C++, a je tam kje razlika med tem, da poveste, kaj imate, pa kako je dejansko narejen? Ja, ta pravega interfejsa nimaš, a ga kako simulirajo v praksi? Mislim, lahko imaš struct z function. To bi bila že implementacija v resnici. Pika h file imaš. Pika h pa pika c. Tako malo delujejo, ne? Pika h je not napisan tako, tam noter ponavadi ni koda, ne? Tam bolj nekako piše kaj na voljo. Recimo, ko hočeš ti uporabljati ctdio, ne?
poinkludaš stdio.h. Kaj si zdaj s tem naredil? Notar nisi potegnil celih definicij vsega, kar je v stdio, ampak sam opis tega, kaj je v stdio. In zmeri, kadar je samo opis API, ne, to je pol bolj kot specifikacija. Tako da nekaj tacga imamo. Ne. Dobro, kaj pa ne vem, JavaScript, še kaj. Assembler tudi najbrž ne, ne. Se pravi, res te vrste strukture so v programskem jeziku, jih lahko, da jih tudi ni, pa se potem zadeve na kak drug način rešuje ali se jih pa ne rešuje. Velikrat se stvari rešuje s pomočjo ljudskih običajev. Ne. Da programski jezik v resnici ne ve, da pišete specifikacijo, ampak se sam vi lepo obnašate, pa potem zaradi tega dosežete nek red. Ne. Dobro, implementacija. V Javi se implementira zadeve tako, da implementirate razred. Kako pa poveste, da razred zadošča vmesniku i? Z besedico implements. Kaj bo to povzročil v Javi, če napišete implements i? Kaj bo Java naredila? Treba bo vse metode, ki jih ponuja i še. Ja, metode, ki jih ne da jih ponuja i. Metode, ki jih predpisuje i, ki jih zahteva i, bo treba v C-ju implementirati, jih bo treba dejansko narediti. In prevajalnik vas bo težil, če boste pozabili kakšno od metod, ki jih i zahteva, bo potem rekel, ej, kaj je zdaj s tem, to moraš tudi, to moraš narediti. Ja, to je osnova. A lahko napišete več vmesnikov, implement i, vejca j, vejca, lahko, ja. In pa pač to pomeni, da morate vsem zadostiti. Dobro, kaj pa v Vokamlu? V Vokamlu se pa to tako napiše, da se reče, tlele, spodi, reče se modul, se pravi, modul je osnovna enota za organizacijo kode in kadar predpisujete signaturo, se temu reče module type. Rečete, module type grupa je, pa naštejete v sigend, kaj bi radi imeli, se pravi zahtevo. Module type directed graph, kaj bi radi imeli. Kako pa pol to dejansko implementiramo, tako da rečete zdaj namest module, module type rečete module, ga poimenujete. Ljudski običaji zahtevajo, da so imena modulov z veliko črko, pol pa lahko napišete dvopičje, pa kateri signaturi bo zadoščal in zdaj bo Vokaml preverjal, to je tako, kot da bi napisal implements group. Dvopičje, mora biti ta signatura, potem pa rečete struct, strukturo bomo definirali, to je pa ena struktura, ki zadošča temu, pa morate tle noter definirati vsaj tiste stvari, ki so naštete v grupi, lahko pa tudi več. A je podobno v Javi? A lahko v Javi, ko tole pišem, a lahko C vsebuje tudi stvari, ki jih i ne omenja? Lahko. Ne? Lahko jih še več implementira, ampak vsaj te mora. No, tukaj velja isto, s tem, da je ena razlika. V Javi kontrolirate, kaj se vid ven iz razreda, z določili public, pa private, pa protected, pa tako naprej. Tukaj v Vokamlu, če tole napišete, bo pa on preveril, da tale Z3 zadošča vmesniku grupa in hkrati se bo ven iz Z3-ja videl samo to, kar je našteto tukaj v grupi. Pa poglejmo, kako bi eno možno grupo definirali. Recimo grupo Z3 na zelo čuden način. To so primeri, ki jih noben človek ne bi zares v praksi naprogramiral. Zdaj sam vadimo. Tako se vpiše grupo, brez aksiomov. Kako se implementira grupo? Tako, da se reče, aha, imeli bomo neko grupo, recimo rekli bomo Z3, napišemo, to bo grupa, pa v struct end povemo, kaj vse mora biti. Zdaj, mora biti nek tip G, okay? To je ta tip, ki ima te tri elemente. Mora biti nek tip element E, to je zero. Mora biti neka funkcija plus, aha, zdaj tukaj se že malo špilam. Definiral sem funkcijo plus, ampak signatura pa zahteva funkcijo mul. Nač kot ga, lahko pa rečem, mul je plus. Pač glavno je, da je mul definiran. Ja? To je čist sam zaradi lepšega, zato da se vidi, da lahko definiram stvari, ki jih grupa ne predpisuje. To je zdaj neka funkcija, nič krat y, y, x krat dr. To ni nič drugega, kot kar seštevanje po modulu 3. In kako se zračuna invers, invers od nič je nič, invers od 1 je 2, po 2 je 1. In to bi bil en način, kako eno grupo implementiram. Ja? Razlika med definicijo grupe, pa konkretno grupo,
definicija grupe in specifikacija. Kaj sploh je grupa? Daj mi en primer grupe, evo ti tle je primer grupe. V programiranju bi bilo to, specifikacija bi bilo nekaj tacega, kot kar OpenGL. Kako zgleda API za delo s 3D? Kaj bi bila pa implementacija? To, kaj je NVIDIA za svojo grafično kartico, neko knjižnico dala ljudem v roke, da lahko čez OpenGL delajo računalniško grafiko. Implementacija je dejanska knjižnica, specifikacija je API. Dobro. To ni edini način, da implementirate, da naredite grupo. Vsa, tipično se da specifikacijo, eni specifikaciji se da ponavadi na velik načinov zadostiti. Primer. Recimo, da je moja specifikacija funkcija sort, ki vzame seznam, pa vrne seznam, ki je v resnici ta posortiran seznam. Ja, koliko pa je možnih implementacij? To, koliko je algoritmov za sortiranje seznamov. Se pravi, velik. Tako da ni nujno, da imate samo en način, da definirate eno reč. Celo to isto grupo Z3 bi se dal kako drugače narediti. Evo, tle je Z3 črtica, pa rečem, aha, namesto da takole vse naredim na roko, bom rekel, da elementi so kar inti, pol pa operacija je seštevanje po modulu 3, invers je invers po modulu 3, pa neutralni element je nič. Pa imam še eno implementacijo. Eno definicijo grupe imam, ampak različnih grup je pa veliko. Imam eno specifikacijo, načinov, kako bom pa to naprogramiral, je pa velik. Tukaj je še en primer grafa. Vozlišča so v nič do v 3, povezave so od e nič do e 5, pa povezava e nič je upeta v v nič, pa v v 1. E 1, v 1, zdaj bi to lahko risal, pa bi pač dobil nek graf. Tukaj je še cikl na treh elementih, vozlišča so kar int, ampak zaraven napišem, v resnici hočem, bom uporabljal sam nič 1 pa 2. Tukaj se zdaj kaže, kako moj programski jezik ni dovolj natančen, da bi jaz lahko v specifikaciji rekel, vozlišča so inti, ampak samo tisti, ki so med nič pa med 2. Tega zdaj nekako ne morem dobro napisati. Če bi imel bolj fancy programski jezik, kjer bi se pa dal to napisati, bi bilo bolj natančno, bi pa postalo neznansko bolj komplicirano preverjati, ali so stvari zares prav narejene. Ker bi moral pol programski jezik preverjati, da vsakeč, kaj imam vozlišče, ali je to res nič ena ali dva. In pol bi jaz napisal, da moje vozlišče je 5 na kvadrat minus 22 in zdaj bi mogel že malo razmišljati, da je to prav. Pa bi pa napisal x na kvadrat minus, ne vem, nekaj čudenga, tako in bi mogoče zmer bilo to med nič ena pa dva, ampak zato, da je to res, bi mogel dokazati izrek. Tako da, to je komplicirano. Ok, dobro. In te bi uporabljali za vozlišče, in te bi uporabljali za povezave in potem si tukaj pač recimo zmislim, da source od e je e, pa target od e je e plus ena mod 3, pa dobim nek graf. S tem se lahko igram. Dobro. Zdaj, to je tako je butasto, ne, ker imam cikl na treh. A lahko naredim cikl na n vozliščih? Aha, zakaj je to cikl? Dajmo mogoče tole slikce pogledati. Dajmo si pogledati, kako zdaj to... dajmo si pogledati tole definicijo, kako jo bomo čist zares razumeli. Okay, kako to definiram? Se pravi, dajmo, sam narisal bi vam rad graf. Se pravi, vozlišča bodo nič, ena pa dva. Nič, ena pa dva. To so vozlišča. E so integeri, ampak sam nič, ena pa dva. Se pravi, nekje imam en povezavo, nič imam. V kaj je vpeta povezava nič? Kaj je source od nič? Source od nič je nič, po tej definiciji. Torej, ničla povezava nič je tle vpeta. Kam pa gre? Kaj pa je target od nič? Je pa nič plus ena modulo 3 je pa ena. Se pravi, ta gre od nič do ena. To je povezava nič. Pa povezava ena, če greste poračunati, bo šla od ena do 2. Povezava 2 bo šla pa od 2 do 2 plus ena po modulu 3, kar je nič. Se pravi, bo šla od tukaj do sem. In je res cikl. Ampak to je zdaj tako blesal, ker imam pač sam tri vozlišča. Rajš bi naredil tako, da lahko recimo rečem
cycle od n, pa tle podam neko poljubno število, pa dobim tak cikl. A se da to narediti? Ja, to se da narediti. Poglejmo, kako se to naredi. To se pa takole naredi in to bomo še bolj podrobno spoznali, polk spodi funktorja, ampak dajmo pogledati, kako se to naredi tako, čist zares. Ok, ratal je malo bolj kompliciran. Zdaj, naivno bi hotel reči cikl, pa bi pa hotel tukaj noter napisati, čakajte, da vam pokažem, kaj bi hotel napisati. Ne. Kje ste vi zdaj? Tle nekje ste. Up. Kile? Naivno. Da bi pričakovali, da to takole piše. Tle, tako ne. Ja, se pravi, imam cikl, ki je odvisen od enega n-ja, pa vam bom spravil directed graph. Lahko poskusimo, če to dela. Sam pa moram tega preimenovati. Včasih ni delal, upam, ja, vidite, ne dela, ne. Se pravi, kaj pa prav? Prav syntax error, tukaj zdaj prav, to je čuden. Syntax error je, ker mora biti tukaj na tem mestu stati ime nekega modula, kar mora biti zveliko. Prečemo, ok, bom zveliko naredil. Zdaj se pa pretožuje, da tole ni modul, module type. Se pravi, tega ne dovoli. Tako bi hotel imeti. Zdaj, zakaj tega ne dovoli, to so teoretični in tehnični razlogi, ampak kar hoče je, ne da tukaj podate en int. Tukaj morate podati celo strukturo in povedati, kaj je noter v tej strukturi, se pravi eno signaturo. Tukaj piše, s je nek modul, ki vsebuje vsaj te stvari tukaj naštete, tukaj pa piše, da ta modul vsebuje nek int n. Se pravi, to je cikl, ki bo sprejel kot argument majhno strukturco, ki bo vse neko strukturo s, ki vsebuje tale int n, potem pa definiramo v odvisnosti od s.n, rečem, iz te strukture, ki se mi dal, ta n bom uporabil in dobim cikl na n, zdaj dobim pa cikl na n vozliščih, s tem, da tukaj bi mogli pisati, če uporabimo samo vrednosti od nič do s.n, pa tukaj isto, ne. Se pravi, tisto, kar je v unem s-ju noter, ki so nam ga podali. Tako se naredi, tako se definira. Na to se bom še vrnil, sam povem, da se. Kako pa bolj naredite cikl na petih vozliščih? Tako, človek bi si mislil, da je treba tako narediti, da se bi mogoče dal tako napisati. Dajmo tukaj napisati. Ja, tukaj je do n minus 1, hvala. Tako bi pričakovali, da se bo naredil cikl na petih, a ne? Ja. Tako naredite, rečete, rad bi cikl, pa pa ne morate kar petko podati, ampak morate narediti strukturco, ki vsebuje let n je 5, se pravi definicijo n. Če to primerjamo z javo, kaj se zdaj dogaja? A lahko v javi, kje si java? Ne, napačno smer. A lahko tukaj v javi not napišete n int n na tem mestu? Kako? Ja, se pravi, mora biti, a pa bo šlo? A se zihar? Ja. Ja, se pravi, v javi se bi tako stvar dal bolj na easy narediti.
če bi povedal, kaj je z ukamlom, ukaml na tem mestu zahteva, da imate ne vem, kako, kakaj bo to. Tako. Nekaj tacga, pa pa tukaj piše kaj tacga. Sej, mislim, da javi. Ja, integer je klas, ki ima nota vrednost. Torej, smo isto stvar dosegali, ne? Ja? Ok? Se pravi, so razloge, kjer se ne bi spuščal, zakaj je tako narejen, da so te cele strukture. Itak ni mišljen, da ste en int podajali. Primeri uporabe tega bomo prišli do njih, boste videli, kaki so ta resni primeri uporabe, boste videli, da, se, da pri ta resnih si zares želite imeti tako narejen. Razlika je ta, da jaz lahko tukaj kar to not napišem. Vidite, tukaj sem kar direkt not za peku, a bi lahko, se pravi, to bi bilo, kada bi v javi tukaj napisal, tukaj ni klas, ampak je interfejs, kada bi tukaj napisal nekaj tacega čudenga, kot da bi tukaj pisal public interface public, kada bi to vsem pisal, a vidite. Kada bi sem zatlačil, kakšen more biti, ker tukaj sem pa na to mesto tukaj not zatlačil. Tako da, samo da povem, kako se to primerja. Ne? Se pravi, ukamel vam dovoli, da zares kar napišete tako pok eno signaturo. V tem, v javi, če imate interfejs, ga morate poimenovati. Mora biti poimenovan, pa mora biti v svojih fajlih, pa tako naprej. Razen, da so mogoče kakšne izjeme kje, ampak načeloma ga poimenujemo. Še to bi, se pravi, to je to. Okay. No, nismo še končali, so še drugi pomembni koncepti, kadar se pogovarjamo o strukturi večjih softverskih enot. Naslednji tak pojem je abstrakcija. In ena taka zadeva, ki je tako nekako zelo hitro ugotovite, kadar programirate, še posebej, kadar programira več ljudi hkrati, če imate ekipo, ali pa če imate celo ekipo razdeljeno na več skupin, pa vsaka je zadolžena za en kos, potem postane neznansko pomembno vprašanje, kako se bodo te kosi in te ekipe med sabo organizirali. To vprašanje je toliko pomembno, da vam lahko v trenutku unič projekt, če ste to slabo naredili. Oziroma, ne, v resnici ga ne bo uničil v trenutku, ampak bo slow, painful death. Ja? Zato, ker če ste se slabo zorganizirali, bo na začetku sicer tega ne boste zaznali, pol, ko bo pa že napisala ena ekipa 50 tisoč vrstic kode, pa druga 30 tisoč, pol se bodo pa skregali med sabo, vi ste pa šef, pol pa bo painful. Ja? Tako da, kako se organizira posamezne kose softvera in hkrati s tem je povezano vprašanje, kako se organizira ljudi, ki so za ta softver zadolženi, je pomembno vprašanje. Zdaj smo, zaenkrat smo videli, da se da opisovati komponente s pomočjo vmesnikov, API, vmesniki so. Se pravi, ta prva ideja, ki bo, jo boste imeli, je, da recimo ekipa A bo naredila knjižnico za 3D grafiko, ekipa B bo pa delala igrco, ne vem, bo pa delala animacije. In zdaj ta ekipa, ki dela animacije, bo uporabljala grafično knjižnico, ki so jo te ta drugi naredili. Kako se bodo oni med sabo zmenili? Ja, zmenili se bodo za vmesnik. Za API se morajo dogovoriti. Kako se uporablja knjižnico? To je prvi korak. Zato da, zakaj? Zato da, predvsem zato, da unim tam, ki delajo igrco, ni treba čakati, da teli dokončajo svojo knjižnico. Ker če vi imate API že vnaprej narejen, potem lahko načeloma pišete kodo, ki bo ta API uporabljala. In prevajalnik jo bo lahko prevedel. Česa pa ne boste mogli narediti? Ne boste mogli skupaj izložiti končnega programa, da bi ga pognali. Dokler vam oni ne dostavijo knjižnice za 3D grafiko, toliko časa ne morate vsega skup sestaviti v končni izdelek. Ampak na svojem delu kode pa lahko delate, kljub temu, da mogoče nimate dostopa do knjižnice. Ali pa mogoče imate neko začasno knjižnico. Recimo, imate eno staro knjižnico, ki ima isti API, pa tisto uporabljate, pa čakate, da bo prišla ta nova. To je tudi možno. Ampak načeloma bi moralo biti to tako narejeno. Delo se razdeli na skupine, vsaka skupina dobiva roke svojo specifikacijo, kaj mora narediti,
vsaka skupina, ki je odvisna od ene druge, ve, kaj naj bi oni naredili, pogledaš specifikacijo, kaj oni delajo, in vse, kar piše v specifikaciji, na to se jaz lahko zanašam. In programski jezik bi moral omogočati, da jaz svoj del prevedem, mogoče ga ne morem pognati, ampak da ga prevedem, ne da bi oni drugi svoje delo opravili. To je pomembno za organizacijo dela, to je pomembno za organizacijo kode. Tukaj se zgodba še ne konča. Kaj pa, če jaz, ko gledam uno knjižnico za 3D grafiko, mi je sicer všeč njihov API, ne? Ampak jaz bi pa rabil zdaj še eno funkcijo za risati elipse. Oni imajo pa sam funkcijo za risati kroge. In zdaj sem nesrečen, ker ne morem elipse narisati. In grem gledati, kaj oni delajo. Gledam v njihov git noter in vidim, da oni so si pa v resnici interno elipse implementirali. Sam njih v specifikaciji. Se pravi, imajo več narejen, kakor pa API piše, da bo naredil. In jaz rečem, o, super, super. In v svojem delu kode kar začnem uporabljati njihove elipse. Čeprav tega ni bilo v specifikaciji. Ampak delal bo, ne? Oni imajo svoje elipse. Ja? A je to slaba ideja? Zakaj je to slaba ideja? Kaj sem zdaj naredil? Da bo kaj spremenili, kdo se tu sem, pa da bojo... Tako. Kaj bi ljudi naredili? Ja. Oni niso nič obljubili, da bodo kakšne elipse. Ja? Kar pomeni, da če jih bodo pobrisali, spremenili, preimenovali, niso kršili svoje pogodbe. Njihov API je še zmer tak, kaj mora biti. Jaz bom imel pa težave. Pa v resnici to ne bo zgodilo. V resnici bo zgodilo nekaj drugega. Oni bodo imeli tiste elipse tam noter, jaz jih bom uporabljal in naredili bomo končni izdelek. In potem bomo končni izdelek prodali za 1 milijon evrov. Ja? In bo ful super delal in se bodo risale elipse. Potem bomo pa mi ta končni izdelek nadgrajevali. In ko ga bomo nadgrajevali, da bi prodali nadgrajeno verzijo, bodo oni elipse pobrisali. Kdo bo kriv? Kdo je kriv, ker ne dela več koda? Oni bodo rekli, da niso nič krivi, ker v njihovem API-ju ni nobene elipse. Jaz bom rekel, da so idioti, ker si niso dali elips v API, ker očitno rabimo elipse zato, da bo program delal. Kaj bo pa šef naredil, njega bo pa glava bolela. Ja? Tako da, kaj se je zgodilo? Čem je težava? Težava je v tem, da smo kršili lastni dogovor. Dogovor je bil API, je dogovor. Specifikacija je dogovor. Kršil sem ga. V praksi se je temu težko izogniti. Zato, ker v praksi umestniki niso nujno zadovolj natančni, da bi zares vedeli točno, kaj se dogaja. Da se umestnik kršiti na več načinov. Lahko ga kršim tako, da sem jaz direktno njihove elipse uporabljal, mimo umestnika. To je tak najbolj očiten način, da sem nekaj kršil. Ampak umestnike se lahko krši tudi tako. V umestniku piše, da vam dam en primer. V umestniku piše, da ko dodam element v množico, da se bo dodal. Recimo, imam umestnik za množice in imam možnost, da element dodam v množico. In potem imam tudi recimo nekje drugje umestniku piše, da lahko element vzamem iz množice, če je ne prazna, in bom enega dobil. Se pravi, prva umestniku piše, lahko dodaš element v množico in boš dobil novo množico, ki ima ta element zraven. Potem pa drugi piše, lahko vzameš ven element in boš dobil en element in mi ti nič ne garantiramo, katerega boš dobil. Ko pa jaz pogledam njihovo kodo ali pa probam, kako zadeve delajo, pa vidim, da če dodam x, potem pa takoj ven vzamem, bom zmer isti x nazaj dobil. Se pravi, če takoj dodam x, potem ga pa ven vzamem, bo isti ven prišel. Zmeri pride ven tist, ki sem ga glih kar dodal. In se jaz v svoji kodi začnem na to zanašati. Zdaj pa je to že malo bolj čuden error. Ne? Jaz se zanašam na to, kako se njihova koda obnaša, čeprav v specifikaciji nikjer ne piše, da se smem zanašati na tako obnašanje. Te vrste napaka je dosti bolj pogosta in včasih neizbežna, ker enostavno umestnik ni zadost dober opisan in rabim neko funkcionalnost. Tako da, te zadeve so triki. Iz stališča principov programskih jezikov,
kaj se nam dogaja? Dogaja se nam to, da, da programski jezik, da delamo nekaj mimo programskega jezika. Mi se kot med sabo se dogovarjamo, kako se bomo obnašali, pol se pa grdo obnašamo. Programski jezik pa nič ne ve, da smo se mi kaj dogovarjali. Rešitev je seveda ta, kot zmeri. Programski jezik se mora zavedati, kaj počne programer, oziroma v tem primeru, kaj počnejo programerji. Torej, če se bomo mi zmenili, da se une elipse tam ne sme uporabljati, pol bi bilo dobro, da obstaja mehanizem, s katerim lahko uni drugi prepovejo uporabo elipse vsem razen sami sebi. A poznate kak tak mehanizem? V kjerem koli programskem jeziku? Da skrijete zadeve. Ok, se pravi, v javi je to private. Kaj praviš, da se da goljufati? Ok, se pravi, v javi se da... Ok, no, ampak, a vidiš, v javi lahko napišeš, da je neki private in s tem poveš, to je sam zame, ostali se tega ne smejo dotikati. Skrivanje, gre za skrivanje informacije. Ne samo, da hočete predpisati, kaj bo implementirano. Umestnik vam pove, vse te stvari morajo biti, lahko so pa še kakšne druge. Potrebujemo še en mehanizem, ki te druge stvari skrije, da se ne da do njih prideti. Temu se po splošnem reče abstrakcija. Abstrakcija pomeni skrijete stvari, da se ne ve, kako so narejene. Ja? Da se ne vidi noter. Private je tak tipičen primer v javi, kjer se eno zadevo skrijete, da je dostopna samo v razredu. To, da java omogoča goljufije, s pomočjo katerih potem se do tega dokopljete, a ne? To je zdaj vprašanje dizajna programskega jezika. Tukaj to trenje zmeri obstaja. Inženjeri zmer mislijo, da so najbolj pametni na svetu, dizajneri programskih jezikov pa mislijo, da inženjerjem ne smeš pustiti stvari delati. In imaš smeri to trenje. A ne? Če je private, pol naj bo private. Zakaj bi moral obstajati metoda, da se krši tak mehanizem? A ne? Ja, nekod si je nekdo zmislil dober razlog, zakaj mora to biti. Ampak ok, ne? Reflection ima svoje uporabo. Tisto, kar je vsaj očitno, je to. Če bom jaz kot programer dostopal do njihovih elips, ki so jih oni označili s private, jaz bom pa delil reflection, pa goljufal, da bom se dokopal do tiste elipse, bo vsaj jasno, koga bomo odpustili. Ja? Ker pol ne bo več kregarija. Pol je očitno, da sem jaz kršil res vse, ker tam noter piše v moji kodi, da mene briga, jaz uporabljam reflection. Ja? Tako da, vsaj to se bo zgodilo. Dobro. Abstrakcija pomeni v splošnem, da se skrije informacija o tem, kako neki dela. Da res ostane samo informacija o tem, kako se uporablja, ne ve se pa, ali pa ni dostopen podatek o tem, kaj se pa odzadi za tem zares dejansko skriva. Dobro. Skrivanje, ne, pravimo, osnovno skrivanje v javi je private, public, pa protected. A poznate pravila za private, public, pa protected? Natančna, kaj pomenijo? Private, kaj je zdaj, v razredu? Iste datoteke ali v istem razredu? V istem klasu je, ne, kakor jaz vem. Kaj pa public? Public je pa tako kot javna hiša, ne? Vsi, ne? Ja? Ok, protected. Isti klas, pa po, se pravi, ta pravila, možno, da so ok, kakšni corner cases, ampak private pomeni znotraj tega razreda, public pomeni kdorkoli, protected pomeni vsi, ta razred pa vsi podrazredi. Kaj pa, če nič ne napišem? Je pa v tem paketu, ja? Dostopno. Ok. Kako to reši Python? Python tega ne reši. V Pythonu piše, ja, v Pythonu imajo ljudski običaj. A veste, kakšen ljudski običaj v Pythonu, če hočeš povedati, da je ena funkcija private? S podčrtajem mi daš ime in to pomeni, kdor to uporablja, si je sam kriv. Ha? Kaj pomeni pa dva podčrtaja, spredi pa zadi v kamlu, v Pythonu? Ja, oziroma, to je pa pol black magic, you are on your own, ne? Ampak časih je treba tudi to uporabljati. Dobro. OCaml, kako pa dela OCaml? OCaml dela pa tako, da če imam nek modul, če napišem dvopičje s,
To pomeni, da se bo samo tole ven videl, pa nič drugega. Pa vam najboljš, da vam pokažem primer. A ga imam, če ne ga bomo pa naredili, kaj pa je tle not primer. A ne, to je nekaj drugega. Da vidimo. Kao. To so neki čudni primeri. Aha, to so neki zapiski od lani. Ja. Dobar, poglejmo si primer. Bomo dali primer 2. Recimo, da naredim nek modul. Bom nekaj napisal, recimo vsota seznama. Kva mu je? A, en manjka, za konc strukture, ok. A je zdaj srečen, ja. Če mu tole podam, zdaj pa dobro, gledajte, kaj piše, kaj je on izpisoval. Zdaj tukaj je pomembno, da gledate output. Output prav. Rekl sem mu, tole sem mu dal, to je bil njegov odgovor. Rekl je, definirali smo modul kao. Ta modul ima naslednjo signaturo. A vidite, moduli pa signature so tako, kakor neke vrste vrednosti pa tipi na naslednjem nivoju. Signatura je sam tip na naslednjem nivoju. To je tip enega celega modula. Pa prav, definiral si signaturo, pa vse v eno vrstico napisal, da je težji brat, ja? Da je tle not tip, ki je, rekel, tle noter je tip T in, by the way, ta tip T je enak int list. Pol pa, da smo definirali nek sam, se pravi, piše tukaj noter, da je noter je vsota, neka vrednost vsota, ki je funkcija, ki int list predelal int. To nam je povedal. To pomeni, da je zračunal, kaj je tle not in nam je povedal, kakve vrste modulje. Zdaj pa recimo, da jaz imam signaturo. Rečem, tle noter, to je nek tip T. In zdaj tukaj napišem, da mora temu zadoščati. Gremo gledati, kaj bomo zdaj dobili. Zdaj smo pa dobili takole. Zdaj smo pa dobili... Ok, definiral si, to je rekel, definiral si takle module type, definiral si module kao in vse, kar vemo v zvezi z njim je, da je bovine, pa naš drugega. Se pravi, če jaz probam reči kao.sum, bo rekel, ne vem, kaj je to. Vidite? Zato, ker ni našteto. Ta signatura je skrila vsebino kao in vsem, kar je tukaj not napisan, se vidi. Gremo še enkrat na prejšnji primer, če to pobrišem. Zdaj imam oboje in zdaj lahko rečem kao.sum in ga dobim in ga lahko uporabljam. Ja? Se pravi, signatura skrije vsebino modula. Tukaj imate dva osnovna načina, kako to naredite, da lahko, se pravi, v OCaml-u skrivam tako, da napišem signaturo. Še to bi povedal. Dajmo napisati takole. Kaj pa, če imam tako narejen, pa bom napisal, da boste imeli kompleten primer pol v kodi. Dajmo narediti, edina razlika med tema dvema bo, da kao je odprt, bool ima pa to signaturo. Pa pogledajmo, kaj se bo zgodilo. Se pravi, signatura bovine ima en tip T, pa neko vrednost, ki je funkcija iz T v int. Kao je nekaj, kar ima tip T enak int, se pravi, vse se vidi. Tukaj je vse napisan, kaj je v kao. Za bool piše sam bovine. In zdaj, kaj jaz imam na voljo?
imam kao sam in mi pove, da to je int list v int. Če pa rečem bool sam, mi pa reče, to je pa bool.t v int, pa ne povem ti, kaj je t. Skril je definicijo t-ja. Ne vem, ne vemo, ne? Zaradi tega, ker tukaj piše, da je to samo tip t, zaradi tega se zdaj ne ve, kaj je to. In jaz tega ne morem uporabiti. Če rečem to uporabiti na 1, 2, 3, bo rekel, kako pa jaz vem, da 1, 2, 3 ima tip bool t? Pretvarja se, da ne ve, da je v resnici bil definiran kot int list. Za kao se pa to ve. Se pravi, tako lahko jaz nadzorujem, kaj se vidi, pa kaj se ne vidi. Ja? To je malo drugačna metoda za skrivanje informacije, je, da enostavno skrijete informacijo, tako da določite tip oziroma določite signaturo. Še to bi povedal, v OCaml-u je to tako narejen, kje smo, v OCaml-u, kadar imam datoteko fu.ml, ja, je to ekvivalentno temu, kot da bi imel modul, pa potem je tukaj nekaj napisan. To je isto, kot da bi imel napisan modul fu je strutst, pa potem to napisan. Se pravi, vsaka datoteka ml je implicitno hkrati tudi modul, kar pomeni, da če imam pol neko drugo datoteko bar.ml, pa se hočem tukaj le sklicati na nek x, napišem fu.x in dobim tizga, ki je tukaj noter, ko se sklicujem med datotekami. Potem imam pa lahko v OCaml-u še eno možnost, da imam datoteko, ki je .ml, ki ima tukaj noter neke stvari. Potem imam pa še datoteko baz.mli, ki ima tukaj noter neke druge stvari. To je pa isto, kot da bi imel takole definiran. Da bi imel napisan modul baz. Ta datoteka je signatura, to je implementacija, to je pa specifikacija. Modul baz, bom pokazal primer. Pa bi pa tukaj pisal signaturi zadošča, kjer je pa tale, ki je tukaj našteta, and je enako strutst, pol je pa tukaj implementacija. Se pravi, s pomočjo dveh datotek ml, pa pripadajoče mli, lahko simuliram, da ima modul z dano signaturo. Kar pomeni, da to, kar tlele v modulu mli napišem, bo OCaml preveril, da sem res implementiral in hkrati bo skril vsebino. Ven iz ml-ja se bo videl samo to, kar je v ml-iju našteto. Koliko je ura? Dajmo en primer narediti. Dajmo napisati. Imam fu.ml bom naredil. To je fu.ml in tukaj bom definiral, da je x 42, pa y je hello. Takole. Pa bom imel pa datoteko bar, to je zdaj datoteka fu. Pa bom imel pa datoteko bar.ml, tukaj bom pa rekel print, ali pa tukaj bom nekaj definiral, recimo let demo je, in bom rekel fu.x plus 10. Ja, to, aha, zdaj mu nisem razložil, kako mora to zadevo prevesti, čakajte, bomo malo prevajali. Ali sem dal fu z veliko, sorry, moramo dati sam trenutek. Običajno se da fu z malo, pa pol on to predela, se pravi, tole je fu z malo, tako, yes. Okay. Treba je malo prevesti, bom jaz tle na roke prevedel kamlc fu.ml, da vidimo, če bo srečen ratov. Ok, zdaj ta srečen, ja, ker sem ga prevedel, prej ga še ni bilo. To zdaj deluje. Zdaj bom pa naredil datoteko fu.mli. Dajmo jo tukaj lehkrat, ne. Se pravi fu.mli. Bom rekel, v tej datoteki fu.mli je vrednost y,
ki je tipa string. Zdaj bo začel preverjati, ali to skupaj paše, ja, in moram najprej seveda spet vse prevesti, okamlc fu.mli, fu.ml, pa dajmo bar.ml, da vidimo, če bo prevedel, ja, in se pritožuje, da ne ve, kaj je fu.x. To je zato, ker misel, da je na voljo samo y. Če bi pa uporabil y, bi pa šlo. Recimo bi rekel print nline y, pardon, fu.y, tako, zdaj je happy. Če hočem pa uporabiti x, pa ne ve. Reče, ne vem, kaj je to. Če pa x tam noter dodam, tako, pa prevedem še enkrat, zdaj pa ve. Jasno? ml, mli. In to se uporablja. Ja? Hkrati pa seveda nadzoruje. Če zdaj tukaj dam temu x-u napačen tip, se bo pritožil. Prav, dajmo to probati prebrati, kaj pa piše tukaj. Piše. A to ste opazali, da če berete, kaj piše na zaslonu, da se ful veliko gotovi? A to veste, da približno dve tretjini vseh itak sorodniki vas uporabljajo, ker ste računalniški ekspert, da jim pomagate. A to je res, ne? Kako deluje? Najprej 80% vseh napak popravite tako, da pržgete. Ne? Ja? Pol pa priklopite. Ja? Pol naslednja stvar je pa, da preberete, kaj na zaslonu piše, ker oni itak niso. Ne? Ja. Torej, the implementation fuml, dajmo to razumeti, the implementation fuml, implementacija, ne, ne zadošča v mestniku. Točno to dobesedno piše. Kaj pa mu ne paše? Values do not match. Val x bool is not val x int. Ne, jaz sem tle delal bool, hoče imeti pa int. Pa piše, kjer je dve, ne gre sta skup. Ta ne gre s tem. Ta ne gre s tem. Tako da te mehanizmi seveda tudi obstajajo in zadeve pol čisto v redu delujejo. Evo, zdaj je pa spet srečen. Kakšno vprašanje? In različni jeziki bodo imeli to različno organizirano. Odmor do 10.18. Evo. Quasi downloada, GoScript. Ok, da vidim, če sem Java predelal vmes. Ni še zgleda po komitu. Dobar, gremo naprej. In sicer, kaj smo do zdaj imeli? Imeli smo implementacije, pa specifikacije, potem smo rekli, aha, imamo nekaj, kar se imenuje abstrakcija, da skrivamo, kako so stvari narejene. Ja? No, potem imamo pa še en drug pojem, ki je tudi pomemben in temu, ki se ga v splošnem reče, generično programiranje. Generično programiranje v splošnem pomeni nekaj takega, kakor, da želite napisati kodo, ki bo uporabna na veliko različnih načinov. Generična koda je. Se pravi, to je koda, s katero lahko zgeneriramo veliko različnih primerov konkretne kode ali kaj takega. Nekaj takega to pomeni. Ja? In sicer, kaj bi bil kakšen primer tega? Recimo, en primer bi bil ta, ki se generično programira. Recimo, da maste, da programirate spet igrco. Če programirate igrco, boste rabili imeti nek 3D engine, ki bo risal tam pač tiste stvari, ki jih ima zarisati. In a boste igrco dvakrat naprogramirali, enkrat ali pa trikrat za različne grafične kartice? Ne, ne želite si tega. Ne? Igrco se želite naprogramirati enkrat, ampak potem pa v odvisnosti pa potrebujete nek umestnik, ki bo zadost dober za vse grafične kartice, ki jih želite podpirati. Ali pa tak primer je bil recimo tudi, da vam dam še en drug primer, recimo na nivoju podatkovnih struktur, ko implementiramo, tega bomo naredili, ko implementiramo podatkovno strukturo vrsta. Ok, najprej, kaj je podatkovna struktura vrsta? Ljudje stojijo v vrsti ali pa elementi stojijo v vrsti, a ne? In kaj lahko delate?
lahko enega dodate v vrsto, pomeni, da ga boste dali na konc vrste, lahko pa enega vzamete iz vrste, pa pomeni, da ga boste iz začetka vrste ven pobrali. Kako temu rečejo v operacijskih sistemih? To je FIFO, ne? First in first out. Ja? Kako se da to implementirati? To se da implementirati na različne načine. Ja? In potem, in mogoče si želite, zdaj se bom zaplezal, počakajte, da pridemo do primerov, pa bomo videli, kaj to pomeni. Ampak pri generičnem programiranju hočemo imeti generično, se pravi, implementacijo, ki bo s pomočjo ustreznega umestnika dostopala recimo do neke zadeve. Recimo, hočemo imeti implementacijo igrce, ki bo uporabljala, ali pa neko knjižnico za 3D grafiko, ki bo preko umestnika dostopala do grafične kartice, ta umestnik bo pa tak, da se bodo lahko različna podjetja zmenila za isti umestnik do grafičnih kartic. A obstaja tak umestnik? A lahko programirate, lahko delate 3D grafiko, tako da vam bo delala na recimo vseh ta najbolj popularnih grafičnih karticah? Do neke mere da, ne? Obstajajo umestniki. A poznate kakšen tak API? Ne? Kaj? Imamo recimo, kaj je OpenGL, a ni OpenGL? Ja? The industry standard for high performance graphics. To je recimo, ne? In zdaj recimo, če se boste vi odločili, da uporabljate ta umestnik, potem vam bo vaša koda, vaša 3D grafika delovala na vseh grafičnih karticah, ki ta umestnik podpirajo. Temu se reče generično programiranje. Niste naredili eno specifično stvar, ampak ste naredili tako, da deluje lahko, da je uporabna na velik načinov. Te velik načinov, kako je uporabna, kako se sklaplja z drugimi sistemi, se pa dela, se pa opiše z umestniki. Kako se to naredi v Javi? V Javi se to naredi tako, da ko definirate razred, rečete, da je odvisen od enega drugega, od ene druge zadeve. A ne? Recimo rečete, implementirali bomo knjižnico za 3D grafiko, v odvisnosti od nekega razreda driver, ki je pa kakršenkoli razred, ki je pod razred od graphics driver. Recimo graphics drivers bi bil mogoče, to bi bil mogoče nek razred, ki je ki je industry standard. Standard v industriji bi bil, da verjetno bi bil mogoče celo abstrakten razred, ali pa lahko, da bi bil tudi umestnik, ampak ideja je, da boste vi rekli, aha, moja knjižnica je odvisna od gonilnika za grafično kartico, delam generično. Ne delam kode za specifično grafično kartico, ampak delam preko umestnika, da bom lahko uporabljal na več načinov. Ja, zdaj, tukaj je, ja, to je dobro vprašanje, se mal. Se pravi, tvoje vprašanje je, zakaj, čak se mal, hop. Tvoje vprašanje je, zakaj tukaj ne piše kar D. Kaj, kva tukaj, tukaj se to sploh ne dela. Tako mora pisati, ne? A ja, zakaj ne bi tako naredil? Ja, ja, graphics driver, ja. V resnici, jaz bi pričakoval, sam malo, a ja, tako, lej, najprej, jaz bi... Ne, zdaj, vprašanje je, bomo imeli interfejs ali bomo imeli razred, ne? Tam je vedno extens, ja, sej, vidite, dve leti nisem programiral, javi, sem, je že konc. Ok, se pravi, tvoje vprašanje je, zakaj ne bi tako naredil, da bi kaj, zdaj mi razlož, kaj bi ti naredil. Torej, tole, najprej, da smo si najasnili, kaj to pomeni. To pomeni, da bom jaz naredil svojo knjižnico kot razred in da ta knjižnica bo sprejela kakršen kol, bo odvisna je od nekega razreda driver, ki je poljuben, z omejitvijo, da mora implementirati vse to. Kaj si pa ti predlagal, da boš kaj naredil? Ja? A ti ga razumeš, ker jaz ne razumem, se pravi, koliko do tek bi ti rad imel?
Ja? Ja? Ok, kako bi pa zdaj, kako bi dostopal do driverja? Aha, tako, kaj, private? Ne, driver, graphics driver, extendable. Ja, kaj napišem tukaj? Graphics, ja. Driver? Ja, tako, nekaj, pa če tudi skupi, da se to podaje, se koliko uporablja. Kaj dam tukaj, tako? Ne, da pa postavimo, pa naredimo v konstruktorju. Aha, pa ga v konstruktorju podamo, ok, se pravi, tako. Ja, ok, to je zdaj razumno vprašanje. Se pravi, ti bi imel tako narejen, da bi tukaj napisal knjižnica od ko bi imel konstruktor, pa ko bi imel tukaj bi pa zdaj pisal, kaj bi pisal, dis.pika my driver tako, ne? Tako, ok. To je tvoja varianta. Jaz pa predlagam, da se dela takole. Da rečem, ko bomo naredili tukile, bomo povedali tako. In jaz bom pa potem mogel to isto kodo tako napisati. Tako, ne? Ja? A imam prav? Ali kaj? Kako, no? Kako bom mogel napisati? Da bom uporabljal driver, kaj bom mogel narediti? A, tle bom mogel najprej inštanco predelati, ali kaj? Ponavad, ne? Ja, ponavad bom mogel inštanco predelati. Kje bom pa predelal inštanco? Ja, zdaj je to zelo odvisno od tega, ja, tukaj bi mogel inštanco predelati, se pravi, kaj še zmeriti. Tle bi pa potem imel, kaj, povejte mi, kaj bi radi zdaj tukaj imeli. Kako mislite, da bo delovali? Tako, pa kaj pol? A tako? A tako mislite, da mora biti? Ja, sej, načeloma bi isto nekaj v konstruktorju sprejeli, kar bi bilo tipa driver, ki smo ga zgodi definirali. Ja, se pravi bi rekel, tukaj le bi rekel driver D, tako ne? Ja. Pa tukaj D. Tako bi rekel, pa bi pa tukaj rekel dis.pika, tle se pa ne bi spremenil, ne? Ja, se pravi, dajmo gledati, zdaj, kaj, zdaj tukaj, kaj se zdaj tukaj dogaja. Tako, kot je zdaj napisan, ne bo razlike, ne, bistvene v funkcionalnosti, ne. V sami funkcionalnosti mislim, da je ne bo, ne. Ena stvar, ki bi me, ja, ker je to tako zelo objektno, ja. V vsakem primeru se gremo generično programiranje, ne? Dajmo najprej se to zmeniti. Pogovarjamo se o dveh načinih, kako bi generično programirali, da imamo knjižnico, ki je odvisna od driverja. Ne? Tukaj se bo videl, kaj se bo tukaj videl? Tukaj se bo, če boš imel tukaj le kakšne metode, ki driver omenjajo, ne? Ki je odspodi, ne? Boš lahko tukaj boš lahko povedal, da so tega tipa, medtem ko tukaj ne boš mogel povedati, boš mogel pa boš omejen na to, da je graphics driver. Driver. Ja, ampak če imaš generike, boš potem v konkretnem primeru se ti bodo prav instance zračunale. A ne bo, bolj natančna instanca bo. Ja, prevajalnik bo že vedel, ne, točno kjera je. Ne. Ja, v Javi bi se to tako nekako naredili, ja. Da lahko, se pravi, lahko delate na ta, ampak kar hočem pokazati je, obstajajo mehanizmi, kako se to dela v Javi. To je en mehanizem, a ne? To je drug mehanizem, da rečete tako, da uporabljate. Kaj smo uporabljali? Tukaj smo uporabljali čist navadno objektno programiranje, a ne? Tukaj smo pa
definirali tako, da imamo odvisnosti od tega T-ja. Mogoče lahko podam en bolj realističen primer generičnega programiranja, kjer pa vidiš, da je ena, da nista metodi enaki. Dajmo pogledati še en primer, ki je malo drugačen in sicer seznami. Kako so v starih časih implementirali v Javi sezname, preden smo imeli generike v Javi? Jaz se spomnim, ko ni bilo še generikov v Javi. Lahko si definiral seznam intov, pa si imel klas intlist, pa si pa definiral seznam stringov, pa si imel klas stringlist. Pa sta čisto enak zgledala, sam da pre enemu pisali int, pre drugemu pa string na par mestih. In to je bilo zelo zoprno. Kaj so pol naredili? V resnici so definirali samo en seznam, list, ki je noter imel objekte. Splošne objekte, seznam splošnih objektov. Težava je bila v tem, da če imam seznam splošnih objektov, je sicer res, da lahko seznam dam karkoli, ampak k ven vzamem, vidim samo objekt. Ne vidim, kaj je bilo zares pred tem not. In potem so ljudje delali downcaste. Kaj so downcasti? Downcasti so v Javi, da imam nek objekt, ki je iz enega razreda, pa ga pretvorim v podrazred. To seveda ne deluje nujno, če jaz objekt pretvorim v string. Če tisti objekt ni string, bo moj program umrl. In sem prestavil, to je bilo grozen. Namesto da bi prevajalnik skrbel za tipe, sem moral jaz na roke skrbeti za tipe z downcasti, pa še napake so se preselile v runtime, namesto da bi bile to compile time napake. Zato je bilo zelo pomembno, da se to nekako razreši. V Camlu se to razreši s polimorfnimi tipi, tako da lahko napišete, da imate alfa list, kjer je alfa poljuben tip, enkrat naprogramirate polimorfne sezname, ki delujejo s poljubnim tipom elementov in je to to. V Javi je bila potrebna drugačna rešitev, v C++ je drugačna rešitev, tam so templati, ki so bolj, mogoče malo bolj podobni Javi, sam ne zares. Okay. Kako se pa to v Javi naredili? Ja, v Javi, če hoče imeti sezname T-jev, se lahko pogledamo dokumentacijo, mislim, da je še odprta, ki smo jo imeli. Evo. Kaj zdaj tukaj piše? Tole je generično. Ja? Se pravi, seznami v odvisnosti od E-ja. Lahko pogledamo implementing class, recimo, ne vem, kjer ga čemo, linked list, recimo, pogledati. Hop. Evo. The type of elements held in this collection. Se pravi, pomembno je bilo, da se lahko reče, želim imeti sezname in noter v teh seznamih so spravljeni elementi tipa E. E je generičen. E je splošen. Katerikoli je, kasneje ga bomo lahko še določili, da bomo lahko imeli različne vrste seznamov. Ja? To je tudi oblika generičnega programiranja. Tukaj zdaj pride bolj do izraza uporaba generika. Tega se pa zdaj ne boste znebili na noben način. Ne? Tako, to je pa, kako napišete generične sezname. Kaj je razlika med polimorfnimi seznami pa generičnimi seznami? V Ocaml-u, ko definiram v Ocaml-u sezname, ne? Če vprašam, če rečem, kaj je seznam, tukaj piše alfa list, poljuben, ali pa če vprašam, kaj je list.map, tukaj piše alfa list, beta list, to je poljuben seznam poljubnega tipa. Ta alfa tukaj, oziroma apostrof A, ima isto vlogo kot ta E. Ja, razlika je, ni velika razlika. To sta dva mehanizma, kako lahko dosežete praktično isto. To, da imate neko kodo, ki deluje na različnih tipih. S tem, da ta funkcionalnost je širša, kakor pa funkcionalnost v polimorfnih tipih. Tukaj res samo tip je poljuben. Medtem ko tukaj tale E lahko predpišete, kakšnemu vmesniku mora ustrezati in ta E ne predstavlja samo enega tipa, ampak eno celo funkcionalnost lahko predstavlja. Če rečem E, pol vse, kar vem, je, da je to nek poljuben razred, pa ne vem veliko o njem. Ampak če rečem E extends neki, pol pa lahko zelo veliko vem o E-ju in je to neka splošna funkcionalnost. To splošno funkcionalnost pa v Camlu ne dosežemo s parametričnimi, s polimorfizmom, ampak jo dosežemo z funktori. In sicer tako, da napišem modul F, ki je odvisen od A, S. To
v javi bi se napisal v grobem takole. Modul F odvisen od S dvopičje I. To je bla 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 bla. To je v javi približno to. Class F S extends I. Bla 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 bla. Se pravi, v obeh primerih gre za to, da bom implementiral neko reč generično v odvisnosti od nekega S-ja, ki, za katerega vem, da zadošča uporabniškemu vmesniku I. Definiral bom razred F generično v odvisnosti od nekega razreda S, ki zadošča vmesniku I. Ista ideja je. Pa tukaj bi mogli pisati. Ja? In zdaj, ups, kako imam to, neki čudni bugi so. Mal sem se zgubil, hop. Kaj, zdaj bomo videli uporabo še, bomo pogledali si jo bomo. Uporabo v programiranju. Ampak, preden se spravimo na uporabo v programiranju, bi mogoče omenil, da te moduli, pa funktori, pa to, se pravi, to je to, kar je nekako generično programiranje v javi, s tem, da ta je bolj dost bolj splošen. Ta je bolj splošen, kot to, kar vam java dopušča. Resen primer uporabe, če si kdo želi pogledati, je recimo Mirage OS. Mirage OS, ga podam kot primer, če hoče kdo malo pogledati. Mirage OS je... Kje smo? Mirage OS je knjižnica, s katero konstruirate unikernel. Kaj je unikernel? Unikernel, ker že mi glih imate operacijske sisteme, je majčken operacijski sistem, kjer, ki zna ponovat, ima zelo mehno konfiguracijo, je mehen. Ideja je, da je to tak mini operacijski sistem, ki je custom made samo za eno stvar. Recimo, da bo delal v hypervisorju, pa bo samo na DNS requeste odgovarjal, ali pa kaj tazga. Samo eno stvar bo delal. A ste to delali pri operacijskih sistemih? Niste. Operacijski... Ja, omenili ste. Operacijski sistemi, taki klasični, so glomazni mastodonti, a ne, kjer znajo ful velik stvari, ker pač nadzirajo ogromne nefunkcionalnosti. Ampak za kakšne serverje, recimo, da imate vi server, ki bo samo na DNS requeste odgovarjal. Pa nič drugega ne bo delal. Kaj so DNS requeste? Kdo ve, kaj je DNS? Pač odgovarjaš, slikaš imena, domen na internetu v IP številke. Ja? Pride po internetu, pride request, koliko je IP od www.cnn.com, pa nazaj pošteš neke IP-je. Je bolj kompliciran kot to, ampak cirka to. Okay. Če imam server, ki ima samo to, potem je brez veze, da imam to narejen na operacijskem sistemu, ki ima noter podporo za grafično kartico, pa za tipkovnico, pa za zaslon, pa za audio output, pa ne vem kaj še vse. Nič od tega ne rabim. A mi to kaj škodi? Ja, škodi, da imam prevelik operacijski sistem, zato ker bom to poganjal na nekih virtualkah in me boli, bolj kakor poraba pomnilnika, me mogoče celo poraba elektrike boli. In želim recimo jaz mogoče tako delati, da ta server on demand pržgem. Ko ga rabim, ga pržgem, ko ga ne rabim, ga ugasnem. Ampak jaz tega ne morem delati, če se moj operacijski sistem 30 sekund rab, da se boot naredi. Jaz hočem imeti operacijski sistem, ki se bo zbudil v eni milisekundi, ali pa v dveh, ali pa treh, da bo takoj ready, zato ker pa ga lahko takoj ugasnem. Ja? Pržim ga, pa ugašam ga. To je funkcionalnost, ki bi radi imeli. Ja, kako boste pa naredili operacijski sistem, se pravi, zdaj bi pa rad tako naredil. Jaz imam program, recimo, da je to program, ki je DNS server. In bi rad zagrabil ta program, pa pogledal njegove odvisnosti v operacijskega sistema, pa takole stresu, da stran odpade vse, česar ne rabim, in da mi ostane samo tist del operacijskega sistema, ki ga nujno potrebujem, da bom ta program pognal in nič drugega. To je zelo fajn ideja, ampak kako se to izvede? Če bo moral programer sam na roke napisati, kjere komponente operacijskega sistema potrebuje, da bo on naredil svojo aplikacijo,
to se ne bo obnesel. Najprej programer ne ve, kaj vse je tam na voljo, poleg tega se bo pa še zmotil, tudi če ve. Zato želite imeti ta, želite imeti orodje, ki bo te dependencije samo zračunalo, da bo samo ugotovil, kaj mora not potegniti in bo naredil custom operating system samo za eno zadevo, unikernel. Ok. Ampak kako se bodo te komponente opisovale, kaj sploh je not? Ker imate cele steke, vi hočete narediti, ne vem, IP stack, ne? Pod njim je neki, pod njim je neki, pod njim je neki, pol je hardware. Ne? Tega je ful veliko v operacijskem sistemu, da imate komponento na višjem nivoju, ki je odvisna od par komponent na nižjem nivoju in na konc, če boste točno vedeli, kjero grafično kartico imate, ne boste niti zraven dali v operacijski sistem supporta za 35 grafičnih kartic, ampak samo točno za tisto, na kateri boste to zadevo poganjali. Te komponente Mirage OS opisuje z okamlovimi funktorjimi in strukturami. Se pravi, to je za dost resna stvar, da lahko opišete, da lahko opisujete komponente, ki jih potrebujete, da se vam bo zgradil mini operacijski sistem. Tukaj pa zdaj vidite eno malo bolj resno, ne? Kaj vse ima, ne? Pač ima pač tle neki Library for Manipulating IP and MAC Representations, ne? IRC Client, ne vem, pač vsega je ful. Ja. Tako da, to podajam kot primer resne uporabe modulov, ki je zares taka, kakor se šika. Ja? A pa to načelo ne isto, kakor da pač zbildaš in eksperimentov v nekem Gentoo, pa pač pomečeš vse v Gentoo? Tako, to je tako, kot da bi zbildal cel Linux kernel, ampak bi ohranil samo točno tisto, kar potrebuješ, pa nič drugega. Ja, ampak Gentoo ima verjetno en core, ki je zmeri zraven. Koliko je tist core velik? Ja, tukaj so se zelo, zelo trudili, da je res čim manjši, da dobivaš pol, dobiš, imaš kernel, ne vem, koliko je velik, 100 kilobajtov ali nekaj tacega. Res je zelo majhen. Ideja je, da dejansko hočeš tako delati, da te pride, nekdo ti reče, recimo, hočeš imeti web server, ne? Ti hočeš narediti to. Nekdo te vpraša, ej, daj mi IP adreso od www.facebook.com. In ti v tem trenutku veš, da ker ta hoče imeti www.facebook.com, da moraš ti prižgati server za facebook.com, ki je ugasnen. In zdaj ti njemu daš IP adreso, kje je www.facebook.com. Ta čas, ko paketek leti nazaj, pa on bo odprl request na ta IP, tok časa imaš, da prižgeš server. Ja? Ali lahko tok hiter server prižgeš? Lahko, če delaš z unikernelom. To je ideja, da tako delaš. Zelo malo časa, ne? Boriš se proti svetlobni hitrosti, ne? Ja. A lahko še enkrat, ampak se mi, kako pošljamo paket nazaj, moramo že vidjeti IP, kako mi da... Tako. Ne, mi smo, jaz sem DNS server za www.facebook.com. Jaz sem cel Facebook. Nekdo mene vpraša, na kjer server naj grem? In jaz rečem, pet na ta IP. Ampak v tem trenutku, ko jaz njemu nazaj pošljam, na kjer IP grem, na tistem IP-ju ni še ničesar. Zdaj pa v tem času, ko bo preletel paketek do njega, bom jaz na tem IP-ju spostavil server. Pržgal, spostavil, se bo zbutal in bo ready. No? Če hočeš šparati elektriko, če si Facebook. Mogoče se splača, prošparaš 300 milijonov dolarjev na leto, ali kaj zvem koliko. Eno elektrarno manj je treba kupiti, mogoče. Dobro. Ja, no, kaj bomo pa mi delali? Mi pa ne bomo naprogramirali celega Facebooka, ampak bomo pogledali en konkreten primer, da boste dobili malo občutka, kako bi to naredili. Poglejmo si prioritetne vrste. Kaj je prioritetna vrsta? Dajmo najprej to ponoviti. A to ste že videli, kaj je prioritetna vrsta? Ok, no, dajmo ponoviti. Prioritetna vrsta ima nek podatkovni tip elementov, ki jih bomo dajali not v vrsto. Recimo osebe, ki čakajo na zdravnika. Potem bomo imeli prioriteto. Vsakemu elementu priredimo prioriteto. Višja prioriteta pomeni, da je prej na vrsti. Recimo, če je prioriteta 2, pomeni, da mu kri teče ven iz nekje, kjer ne bo takoj umrl. Ne? Če je prioriteta 3, pomeni, da je verjetno že skor mrtv. Ne? Če je pa če je verjetno že skor mrtv, pa je verjetno prioriteta precej nizka rata. Ne? Nima smisla. Ne? No, v glavnem, neke prioritete imamo. Potem imamo pa podatkovni tip vrst. Kaj pa lahko z vrstami delamo? Imamo prazno vrsto,
lahko, to je zdaj funkcijski, to, tako bo zgledal, tako zgleda v Okamlu. Pa imamo put, put bo, damo element v vrsto in dobimo novo vrsto, ki je pač ta element se postavil na konec. Pa imamo get, ki vzame vrsto, pa naredi to, vrne option element, se pravi vrne bodisi element, ali pa vrne, na, vrne reče ja, imamo vrednost, ali pa reče ne, nimamo vrednosti, pa vrne kakšna je vrsta, kaj je preostanek vrste. Ok? Potem so tukaj neki aksiomi napisani v slovenščini. Kako bi to implementirali? Prvi korak je, da moramo opisati to signaturo. Pa bomo najprej to signaturo predelali v OCaml. Evo jo. Kaj je priority queue? Imamo tip elementov, imamo, vsak element ima prioriteto, imamo tip vrst, imamo prazno, put pa get. Dobesedno sem sam prepisal. Kako bi to implementirali? Povejte mi najbolj naiven način, kako vrste implementirate. Naiven način. Seznami, ne? Imate seznam in ko je treba ven vzeti element, da prvega seznama dol poberete, ko jih pa umeščate, ga pa umestite na pravo mesto, glede na njegovo prioriteto. To bi bil način, kako lahko to naredite. A je to učinkovito ali je to neučinkovito? Koliko je časovna zahtevnost, če imam vrsto dolžine N v seznamu, pa v seznam noter ustavljam, bom ustavljal v času O od N, ne? Linearna je. To šteje za počas, hočem v resnici imeti nekaj, kar je hitrejše. Dobro, kako bom pa to naredil? Kaj napišem? Rečem, ok, implementiral bom vrste, pa povem, kako jih bom implementiral. Rekel bom, implementiral jih bom kot implementiral bom prioritetno vrsto, zdaj bom pa tlele, pogledajte, še nekaj sem napisal, dodatno, in to je zdaj ko mi prva varianta, dodatno sem še pojasnil, da bom noter dajal elemente, ki so urejeni pari, int, zvezdica, int. To je nepraktično, to zdaj še ni čist generično, ampak sem rekel, ej, noter bomo dajali elemente int, zvezdica, int. Zdaj pa grem definirati, ker sem tle gor obljubil, da bom element, z elemente vzel int, zvezdica, int, moram zdaj to tako definirati, če ne, ne bo zadoščeno, pa pa rečem, recimo, prioriteta elementa je kar njegova prva komponenta, kako bom vrsto implementiral, vrsta je seznam elementov, tle imamo prazno vrsto, tukaj imamo put, tle se nekaj vozimo po teh seznamih, pa gledamo, kam ga moramo dati not, ni pomembno, kako je bilo implementiran, get, če je vrsta prazna, vrnem nan, pa vrsta je še zmeri prazna, če je vrsta takole sestavljena, torej ta ima najvišjo prioriteto, rečem, imamo ga, sam x, imamo podatek x in tukaj imamo preostanek vrste. Ok? Zdaj bomo pa to naredili tako, da ne bomo tlele pisarali, kakšne elemente smo noter dali, ampak da bodo splošni, da bo bolj generično. Pa poglejmo. V resnic ta del hočem, da je input. Kakšne elemente bom noter dajal, pa kako se računa njihova prioriteta, to bi moral biti pravzaprav podatek, to je tisti generični del. Torej si bom definiral novo strukturo, priority, ki mi pove, aha, lej, mi bomo v vrsto dajali neke elemente tipa T in te elementi bodo imeli prioriteto. Zdaj bom pa napisal še enkrat isto implementacijo se z nami. Čakajte, mogoče grem lahko, se bo tlele lepš videl. Tako, to se po moje lepš vidi. Evo, pa bom zdaj pokomentiral, kaj se dogaja. Se pravi, zdaj bom pa redil malo bolj fancy, pa malo bolj bo že tako prav bo narejen. Rekel bom, implementiral bom prioritetne vrste v modulu list queue. In ta modul je odvisen, generičen je v tem, kjer tip uporabljamo za elemente, pa kako njihovo prioriteto računamo. In to bo opisano v strukturi M. Pol bom pa kot output trdim, da bom implementiral priority queue, pa dodatno še pojasnim, da noter bom spravljal ta tip elementov, bo pa kar ta tip m.t, ki so mi ga tukaj podali. Se pravi, povedal bom zdaj sem generičen. Prej sem imel to zafiksiran na int zvezdica int, pa da je prioriteta nujno ta funkcija. Zdaj sem pa generično naprogramiral za poljuben tip, pa poljubno prioriteto.
In zdaj se zadeva ponovi in je čist ista kot kar prej. Ja, ne vem, tukaj piše še 42 zaradi lepšega. Ampak koda je čist ista kot prej, sploh ni razlike. To vam že kaže na to, da sem prej delal nekaj, kar je bilo nepotrebno. Koda, ki bi bila lahko bolj splošna, sem jo uporabljal na specifičen način. Kakšno vprašanje, kaj sem naredil? Ker to še ni konec. Ja? Kako pa zdaj dejansko naredim eno prioritetno vrsto? Recimo, da hočem narediti prioritetno vrsto stringov. Lahko rečem takole. Modul A. Modul A. To je prioritetna vrsta implementirana s znami. Kaj bomo noter tlačili? Stringe. S katero prioriteto gledali bomo dolžino. Višji, stringi, ki so daljši, imajo prednost. Ja? Kako to preizkusim? Takole rečem. Ne? V prazno vrsto dej banano, pa jabolko, pa kiwi, pa nekaj ven vzem. Kaj dobiš? To je bil example 1. Kaj je prišlo ven? Ven je prišel kiwi. A, prioritete so tako narejene, da nižja prioriteta pomeni, da imam prednost. Ok, v redu. Kaj pa, če... kaj pa, če imamo, demo, lahko pa damo še enkrat nize, ampak damo drugačno prioriteto, damo minus od spredi. Se pravi, tle so bili krajši stringi prej na vrsti, zdaj bodo pa daljši, ker je pa to minus. To je example ena črtica, da vidimo, kaj smo dobili. Zdaj sem dobil pa jabolko. Vrste. Se pravi, tukaj sem jih napravil, tako jih pol naredite. Če hočete imeti konkreten primer, ga tako naredite. V javi ga ni treba narediti, v javi sam napišete list Q, pa v zavitih, v trikotnih oklepajih, kako boste uporabili. Tukaj moram pa uporabiti, pa dam to spravim nekam in pa lahko uporabljam. Dobro. In zdaj so tukaj razni primeri, kako lahko delate list Q, list Q, list Q. Ja? No in kako bi pa zgledala učinkovita implementacija prioritetnih vrst? Učinkovita implementacija prioritetnih vrst, poznate kakšno učinkovito? Kako? Max hip, ja. Neke vrst, kaj je hip po slovensko? Kopica. Razno razne vrste kopic so, kako lahko delate. No in zdaj tukaj je ena, to je kaj? Leftist 3. Ja, komplice. Levičarske kopice so to, ali kaj? To se že kar malo politično sliši. No, in kar je pomembno je, da ta del zgoraj je isti, razen imena modula. Še zmeri sprejmem podatke o tem, kakšne elemente bom imel, pa kako, bom, pa kako se bo prioriteta računala, naredil bom priority Q, ki bo imela za elemente te, ki smo jih podali. Zdaj pa Q ni seznam, ampak je drevo. Pa tle so neki inti noter, z nekimi ranki so, in to je zdaj implementacija podatkovne strukture, to je zdaj cirka isto, kot kar AVL drevesa. Ste delali AVL drevesa na vajah, isti šmor na programiranje je, pač treba je naimplementirati podatkovno strukturo, kot vidite, tega skupin ni velik, časovna zahtevnost je pa dosti boljša. In potem si lahko naredite drugačne vrste. To je to. Ja? Kako bi bilo pa to v javi, za primerjavo? Kako bi se pa spravili delati stvari v javi? To je zdaj funkcijsko programiranje v Camlu. V javi bi pa rekel, podobno bo, rekel imamo elemente, imamo prioriteto, aha, tle bi mogel element z veliko pisati, skleda zdaj, ne pa z malo, ja. Pol pa imamo podatkovni tip Q, to je tudi vse nekaj pošvedran, to bi mogel biti z veliko. Kar je pomembno je, da bi zdaj v javi ne bi delali funkcijskih, ne bi delali teh podatkovnih struktur, ki zmer nova vam pride, v javi je bolj naravno, da programirate objektno. Objektno pomeni, da imate podatki, imajo svoje stanje. Vrsta ima neko stanje in ko jo dodam element, se stanje spremeni. Torej, put ne bo več sprejel element, pa vrsto, pa vrnil novo vrsto, ampak ne bo nič vrnil, ker bo samo to obstoječo vrsto spremenil. Pa get isto bo vrnil samo to, kar je našel, ne bo pa, in vrsto bo pa spremenil, ne bo nove vrste vračal. No, zdaj, polka, če se če to prebijete, kako bi zdaj v javi to na konc gledalo? Aha, to tudi imam. Se bo lepš tle videl.
Se pravi, imam vse skupaj razdeljen v rent. To je od lani, ko sem se na robe spravljal. Bom jaz to kar zbrisil, da ne boste lanskih rentov brali. Okay? Torej, imeli bomo en umestnik, priority, se pravi, to je funkcionalnost, da imaš prioriteto, da se da prioriteto zračunati. Okay? Pol bomo imeli priority queue, to je interface za priority queue, se pravi, to je zdaj to, kar je bil pri meni prej. Dajmo primerjati. Tale. Priority, interface priority je to. Predpisuje sam neko funkcijo priority, tipa pa ni treba podajati, ker je to seveda razred, ki bo temu zadoščal. Potem imam priority queue, ki bi moral biti zdaj podoben temu, sam malo drugačen, da vidimo. Priority queue. Aha, ta pa zdaj, zdaj pa že razlagam, kako bom to naredil. Bo odvisen od nekih elementov in te elementi morajo biti taki, da imajo funkcionalnost prioriteta, da se jim da prioriteto računati. Potem pa lahko naredim prazno vrsto, lahko naredim, lahko vprašam, če je vrsta prazna, lahko dodam, pa lahko vzamem. Kako bi pa zgledala implementacija tega? To je pa tukaj, tukaj je pa zdaj implementacija, implementacija bo pa pravi razred list queue v odvisnosti od elementa priority implementira ta interfejs. Implementirali bomo prioritetne vrste in pol tle bla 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 implementiramo prioritetne vrste. Kakorkoli smo že naredili. Ok? Danes je bilo bolj filozofsko predavanje. Kaj boste delali na vajah? Na vajah boste to isto vadili, tako da boste napisali, ki je množice. Implementirali boste preproste množice. Ja. Kako se pa množice? Prav, množica sam pomeni končna množica. Kako se pa to dela? Ja, to se dela tako. Lahko naredite naivno za seznami, da imate elemente kar v seznamu. A pa poznate kakšno boljšo in podatkovno strukturo, kjer boste lahko na hiter preverili, če neka reč je ali ni v množici. Kako? Hashmap, ja, bi bil eden, ja. Kakšnega tacga, ki ga boste, ki ste ga sami pred kratkim implementirali v OCaml-u? AVL drevesa? A se da AVL drevesa uporabiti? Da, pogledate, če je element v drevesu. Ne? Tako da to boste pa vadili, ta del potem na vajah. Ok? Smo končali in samo eno minuto, zato imamo zakasnitve. Tako da.